Spoštovane državne svetnice in državni svetniki, v skladu z drugim odstavkom 34. člena poslovnika državnega sveta, na podlagi trenutnega števila pridruženih sej 24, ugotavljam, da smo sklepčni, zato vas prosim, da mi dovolite, da pričnemo z 41. sejo državnega sveta. Sklical sem jo na podlagi 53. člena zakona o državnem svetu, prvega odstavka 30., 31. in 33a člena poslovnika državnega sveta ter dogovora na 50. seji kolegija državnega sveta v razširjeni sestavi z dne 30. 11. 2020. Ugotavljam, da se je za današnjo sejo opravičil državni svetnik Dejan Crnek. Po sklicu seje sem obvestil predsednika Državnega zbora Republike Slovenije gospoda Igorja Zorčiča in predsednika vlade Republike Slovenije gospoda Janeza Janšo. Na sejo smo povabili magistrico Polono Grobelnik Jurjevič, uradnico za Zvezo med Evropskim organom za delo in Slovenijo k tretji točki in gospoda Jerneja Vrtovca, ministra za infrastrukturo k četrti točki dnevnega reda. Spoštovane državne svetnice in svetniki, preden pa začnemo z odločanjem o dnevnem redu, dovolite, da se poklonimo spominu na preminulega dr. Zorana Božiča, bivšega državnega svetnika, aktivnega člana državnega sveta v petem mandatu. Dr. Zoran Božič je svojo funkcijo državnega svetnika, ki jo je opravljal v petem mandatu v letih med 2012 in 2017, razumel kot poslanstvo. Zato je svoje delo usmeril zlasti v profesionalno njemu najbližja področja, v zaščito slovenske identitete, v poudarjanje pomena slovenskega jezika, reševanje odprtih vprašanj vzgoji in izobraževanju, področjema, ki jo je kot izvoljeni državni svetnik v svojem mandatu tudi zastopal. V okviru Komisije Državnega sveta za kulturo, znanost, šolstvo in šport, ki je predsedoval, je opozarjal na pomankljivosti zakonodaje in v okviru zakonodajnega postopka izražal svoja stališča in predlagal vrsto odmevnih sprememb. V času svojega mandata državnega svetnika se je veliko posvečal tudi volilni zakonodaji in jo ob mnogih priložnostih problematiziral. Med vsemi njegovimi pobudami pa je prav gotovo najbolj pomembna pobuda za sprejem zahteve za oceno ustavnosti zakona o določitvi volilnih enot za volitve poslancev v državni zbor ter zakona o določitvi volilnih enot za volitve, zakona o volitvah v državni zbor, ki jo je državni svet potrdil in poslal presojo ustavnemu sodišču. V nagovoru na ustavnem sodišču leta 2017 je Zoran Božič pobudo za oceno ustavnosti v imenu državnega sveta podrobneje predstavil in izpostavil, da je po slovenski ustavi nosilec oblasti ljudstvo in da morajo imeti volivci odločilen vpliv na izbiro. Zakonodaja pa omogoča, da so nosilec oblasti politične stranke. Ker volitve poslancev ne sledijo duhu in črki ustave, je po Božičevem mnenju upadlo zaupanje v politični sistem in se je posledično zmanjšala legitimnost oblasti. Zagovor in pobuda sta bila uspešna, saj je ustavno sodišče glede neustavnosti zakonodaje delno pritrdilo državnemu svetu. Rezultat tega pa je bila letošnja sprememba zakona o določitvi volilnih enot za volitve poslancev v državni zbor. V državnem svetu se bomo bivšega državnega svetnika dr. Zorana Božiča spominjali, ohranili ga bomo v trajnem spominu kot aktivnega in zavzetega svetnika. Svojcem in prijateljem ob tej nenadni izgubi v imenu državnega sveta izrekam iskreno sožalje. Spoštovane državne svetnice in svetniki, dovolite mi, da se mu ob tej priložnosti poklonimo z minuto molka.
Sedaj pa prehajamo na odločanje o dnevnem redu seje. Sklicem dne 2.6. ste prejeli predlog dnevnega reda, ki se glasi. Prva točka, potrditev zapisnika 40. redne seje Državnega sveta Republike Slovenije. Druga, pobude in vprašanja državnih svetnic in svetnikov. Tretja, predlog sklepa o imenovanju predstavnika Državnega sveta v delegaciji za plenarna zasedanja konference o prihodnosti Evrope. Četrta točka, predstavitev Evropskega organa za delo in njegovih nalog. Peta, predlog mnenja k predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o pravilih cestnega prometa, druga obravnava, EPA 1569/8. Šesta točka, predlog zakona odpravi krivic zaradi izbrisa pravnih oseb iz sodnega registra v obdobju od 23.7.1999 do 16.11.2011, zakonodajna inicijativa. In sedma točka, predlog sklepa k zaključkom posveta pogoji, ki mora biti zadoščeno za pravičen prehod iz premoga v Šaleški dolini. Nisem prejel nobenega predloga za umik točk iz dnevnega reda. Prav tako nisem prejel nobenega predloga za razširitev dnevnega reda. Torej, lahko preidemo na glasovanje o dnevnem redu. Glasovali bomo o dnevnem redu, ki ste ga prejeli s sklicem in ki sem ga ravno kar prebral. Prosim vas za pozornost. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno. Prisotnih je 32 državnih svetnic in svetnikov. Za je glasovalo 30, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet s 30 glasovi za in nobenim glasom proti. Tako prehajamo na prvo točko dnevnega reda, potrditev zapisnika 40. redne seje Državnega sveta Republike Slovenije. Predlog zapisnika 40. redne seje Državnega sveta Republike Slovenije ste prejeli po elektronski pošti 2.6. s sklicem današnje seje. Na podlagi 60. člena poslovnika Državnega sveta in ugotovitve, da ni bilo nobenih pisnih pripomb na predlog zapisnika, predlagam, da o zapisniku kar glasujemo. Pozor, prehajamo na glasovanje. Glasujemo. Prisotnih je 32 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 29, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je zapisnik 40. redne seje Državnega sveta Republike Slovenije sprejet z 29 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo izčrpali prvo točko dnevnega reda in jo zaključujem. Prehajamo na drugo točko dnevnega reda. Pobude in vprašanja državnih svetnic in svetnikov. Po elektronski pošti ste 4.6.2021 prejeli pobudo državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa za izkaz posebnega spoštovanja in krepitev pozitivne javne podobe vseh žrtev, vojnih invalidov in ostalih aktivno udeleženih oseb pri zaščiti domovine v vojni za Slovenijo leta 1991. Pobuda je naslovljena na Vlado Republike Slovenije in Državni zbor Republike Slovenije. Predlog sklepa Državnega sveta ste prejeli po elektronski pošti 4. junija 2021. Sprašujem predlagatelja pobude, ali želi podati obrazložitev. Da, besedo ima državni svetnik dr. Matjaž Gams. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane kolegice in kolegi, spoštovani prisotni fizično in pa po spletu, sem lep pozdrav. Imeli smo sestanek komisije na temo, kakšna nadomestila naj bi dobili tisti, ki so bili
tako pa drugače poškodovani, tudi smrtno v tej osvobositveni vojni. In ozračje je bilo turobno. Ozračje je bilo turobno, kot bi nekdo prosil miloščino. To je morda pretirano rečeno in tudi nihče od članov državnega sveta ni rekel grde besede, ampak ljudje smo tudi čustvena bitja in to me je pa spodbudilo. Ne. Poleg tega, če v medijih pogledate, je dostikrat odnos do teh ljudi, ki so dali celo življenje ali pa so žrtvovali svoje zdravje za to, kakšen odnos imajo mediji, večinski mediji do njih. In potem sem šel malo gledati in se zdi, da je večina, ko poprična objava v večinskih medijih, je taka, da je idealno stališče, da smo neutralni do svoje domovine, se pravi do Slovenije. Neutralni do domovine, to naj bi bilo idealno. Ne? Medtem, ko če mene vprašate, jaz sem za domoljuba, jaz imam pozitivno odnos do Slovenije, pa širše domovine Evrope. In to je normalno. Če pogledate po celem svetu, je tako poprečje. Ne? Pri nas je pa nek degeneriran pogled, kaj je pravilno odnos do domovine. In če pogledate ta odnos, ne, se potem na vse kategorije širi. Se pravi, če je idealno neutralno stališče, potem je proti slovensko rahlo narobe, ampak je tudi domoljubje rahlo narobe. Ne? In nacionalist, to je pa že nekaj kriminalc najhujše sorte. V resnici je tako, da, vsaj zame, ne, da je domoljub tisto prav odnos. In tisti, ki je neutralen, je že čuden, tako kot je nacionalist malce čuden. A ne? Spravo, ta dva sta obarva do neke mere. In to se mi zdi, da je treba nekje dopovedati in če imamo možnost, da se ta pravilen odnos gledanja do domovine uveljavi in spremeni. Zato predlagam to pobudo in upam, da jo boste podprli. Hvala lepa. Zahvaljujem se predlagatelju pobude, državnemu svetniku dr. Matjažu Gamsu. Sprašujem pa, ali želijo o pobudi razpravljati predstavniki interesnih skupin? Ugotavljam, da ne. Ali želijo o pobudi razpravljati državne svetnice in svetniki? Ugotavljam, da ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa ter predlaga vladi Republike Slovenije in državnemu zboru Republike Slovenije, da pobudo proučita in na njo odgovorita. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno. Prisotnih je 34 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 24, proti ni glasoval, se opravičujem, za je glasovalo 26, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel s 26 glasovi za in nobenim glasom proti. Naslednja pobuda. Po elektronski pošti ste 4. junija prejeli vprašanje državnega svetnika Davorina Terčona. Glede implementacije direktive Evropske unije, to se pravi 2019/883 Evropskega parlamenta in sveta, z dne 17. aprila 2019 o pristaniških sprejemnih zmogljivostih za oddajo odpadkov z ladij, spremembi direktive 2010/65 EU in razveljavitvi direktive 2000/59 ES v pravni red Republike Slovenije. Naslovljeno na Ministrstvo za infrastrukturo. Predlog sklepa državnega sveta ste prejeli po elektronski pošti prav tako 4. junija 2021. Predlagatelj pobude želite obrazložiti? Ne. Ali želijo pobudi razpravljati predstavniki interesnih skupin? Ugotavljam, da ne. Državne svetnice in svetniki? Ni želje po razpravi, torej razpravo zaključujem in predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira vprašanje državnega svetnika Davorina Terčona ter predlaga Ministrstvo za infrastrukturo, da vprašanje prouči in nanj odgovori. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno. Prisotnih je 34 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 29, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel z 29 glasovi za in nobenim glasom proti. Naslednja pobuda.
Po elektronski pošti ste 4. junija 2021 prejeli pobudo interesne skupine negospodarskih dejavnosti glede gradnje centra znanosti kot demonstracijskega objekta, naslovljena pa je na Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Predlog sklepa državnega sveta ste prav tako prejeli po elektronski pošti na isti dan 4. 6. 2021. Ali želi predstavnik predlagateljice pobude podati kratko obrazložitev njene osebine? Ne. Ali želijo o pobudi razpravljati državne svetnice in svetniki? Da. Dr. Matjaž Gams, izvolite. Hvala za besedo. Na kratko, gre za to, da smo v medijih prebrali, tudi sam, ker sem raziskovalec, sem zanadoma v medijih izvedel, da bo šlo za hišo znanosti 30 milijonov sredstev. Predvsem, če v budžet za znanost je 200 milijonov letno sredstvo, je zdaj vprašanje, kaj ne bi bilo v tej hiši znanosti, ker to je pač reda velikosti, en inštitut, ena fakulteta, ena bolnica, ne? Kaj bo tam notri, ne? Ideja teh ljudi, ki so predlagali in to so potihan speljali, da je tik pred zdajci, da je skoraj nemogoče ustaviti, je v tem, da bodo obiskovalci hodili in bodo gledali, kako raziskovalci, obiskovalci bodo gledali raziskovalce, kako tam notri delajo. Takega primera jaz na svetu ne poznam. Če ga kdo pozna, naj me prosim popravi, ga ne poznam v Ameriki, ga ne poznam v Angliji, Franciji in nekjer druge. Se pravi, kakšne čudne ideje nastajajo v naši politiki, ne vem, ampak vem, da denarja nimamo, plače so slabe, oprema je strošena in je bi bilo ta sredstva nujno prekanalizirati v opremo, v raziskave, da bi dejansko naredili nekaj dobrega za sodržavljane tukaj in pa v tujini. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku dr. Matjažu Gamsu. Ali želijo pobudje razpravljati še kdo? Ugotavljam, da ne. Zaključujem razpravo. Predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo interesne skupine negospodarskih dejavnosti ter predlaga Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, da pobudo prouči in na njo odgovori. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno. Prisotnih je 33 državnih svetnic in svetnikov, za pobudo jih je glasovalo 16, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel 16 glasovi za in nobenim glasom proti. Po elektronski pošti ste 4. junija prejeli vprašanje in pobudo državnega svetnika Tomaža Horvata glede razvoja in razvejenosti mreže polnilnih postaj za električna vozila in vozila na vodik, naslovljene na Ministrstvo za infrastrukturo. Tudi predlog sklepa državnega sveta ste prejeli po elektronski pošti 4. 6. 2021. Ali želi predlagatelj vprašanje pobude podati kratko obrazložitev? Da, državni svetnik Tomaž Horvat, izvolite. Imate besedo. Hvala za besedo, spoštovani predsednik, spoštovane svetnice in svetniki. Imam dve vprašanje in pobudo in sicer na Ministrstvo za infrastrukturo podajam naslednje vprašanje. Kakšna je trenutna razvejenost mreže polnilnih postaj za električna vozila in vozila na vodik v Sloveniji? Kakšna je strategija države glede razvoja in umeščanja polnilnih postaj za električna vozila in predvsem za tovorna vozila na vodik? In dajem pobudo, da gradnja polnilnih postaj na električna vozila in za vozila na vodik naj se pospeši sofinanciranjem tovrstnih investicij, uveljavitvijo spodbudnične zakonodaje z področja električne mobilnosti in polnilne infrastrukture ter s pospešenim razvojem stabilnega omrežja električne energije. Pač Slovenija je podpisala Pariški sporazum o podnebnih spremembah, ki ima določene obveze glede podnebne neutralnosti in izpusta samih toplogrednih plinov. Tle naj bi tudi država, kot država se je zavzeli za to, da pač spodbujamo to vrstno uporabo vozil. Vemo to, da so to tehnološko zahtevni, ambiciozni cilji energetske in podnebne politike.
Moramo pa jim slediti in tudi pravočasno realizirati, kar pomeni, da je treba vpeljati aktiven sistem e-mobilnosti in pač uporabo vodika za pogon tovornih vozil. Mislim, da to čutimo tudi ob meji, kajti povpraševanje po električnih polnilnicah je tudi na Goriškem, pa verjamem tudi drugod po Sloveniji veliko, kajti ljudje se vozijo z različnih krajev, pa večkrat ostanejo, bi rekel, brez elektrike za svoja vozila, ker jih nimajo po domače povedno kam priklopiti. No. Tako da tle na mene se obrnilo več ljudi iz, tako iz lokalnega območja, kot tudi iz gospodarstva in vemo, da pač v Zahodni Evropi so v porastu, je v porastu uporaba tovornih vozil, ki uporablja za pogon vodik, zato je tudi glede te logistične, bi rekel, transverzale, preko katere grejo te, bi rekel, trgovske poti, je zaskrbljenost teh prevoznikov, da ne bojo upali napolniti svoje rezervoarje z vodikom, tako da mislim, da je uresničitev pač trajnostnih ciljev trajnostne mobilnosti postavilo vprašanje ustreznosti pač te mreže polnilnih postaj in zato s ciljem hitrejšega uvajanja pač mobilnosti se predlaga spodbuditev gradnje teh postaj in mislim, da mora tudi Slovenija tukaj zelo hitro pristopiti k tem projektom in pač omogočiti tem ljudem, ki pač uporabljajo vozila, katere bomo do leta 2030 po nekaterih predvidenih morali v bistvu uporabljati vsi državljani in državljanke, da začnemo, bi rekel, zelo aktivno razmišljati o tem, kako umestiti te polnilnice in kako pač zagotoviti nemoteno oskrbo z pač energentom, na katerega pač se bova naša vozila, bi rekel, se uporabljala. Tako da hvala za podporo že vnaprej in verjamem, da smo kot država toliko napredni, da bomo k temu hitro pristopili in bomo pač zagotovili te minimalne standarde za uporabo teh alternativnih virov energije za pogon motornih vozil. Hvala. Zahvaljujem se predlagatelju pobude Tomažu, državnem svetniku Tomažu Horvatu. Sprašujem, če želijo pobude razpravljati predstavniki interesnih skupin. Ne, odpiram razpravo za državne svetnice in svetnike. Ugotavljam, da se nihče ne želi razpravljati o pobudi, bi pa želel sam osebno nekaj dodati k tej pobudi. Spoštovane državne svetnice in svetniki, v bistvu z paradigmo električnega pogona bomo v tranzitu čez Republiko Slovenijo kmalu ostali brez dela davka na dodano vrednost na energente in tudi trošarine energente. Glede na to, da je razsežnost slovenskega ozemlja dovolj velika, da se z enim polnjenjem baterije na poti iz severa proti jadranski obali lahko zlahka prečka in da se jo lahko zlahka prečka z enim polnjenjem tudi iz smeri zahod, vzhod in nazaj, je ključnega pomena, da se zavemo pomena umestitve polnilnih postaj na počivališčih za tovorna vozila. Ukolikor bomo z umestitvijo v prostor in s prilagajanjem elektrodistribucijskega omrežja zamudili, se bodo sosednje države, ki pa tu niso tako počasne pri umeščanju v prostor in izgradnji omrežji, poiskale svoj dodatni vir zaslužka, mi se bomo spremenili pa zgolj v koridor, ki nič ne stane. In ob enakem obsegu tranzitnega prometa bomo imeli manjše prilive v državne blagajne. Glede na prislovično počasnost naše administracije za umeščanje takih objektov in pripoznave njihovega pomena, mislim, da je res krajni čas, da se o tem začne razmišljati že včeraj, ne danes in pobudo bi zaradi tega želel podpreti, da ne bo to še ena zamujena priložnost, ki bi jo Republika Slovenija lahko izkoristila, pa jo zaradi kratkovidnosti pri sprejemanju političnih odločitev in orientiranju na ukvarjanje s samim seboj lahko zopet spustimo iz rok. Hvala lepa. Želi razpravljati še kdo? Ugotavljam, da ne. Zaključujem razpravo in predlagam, da Državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira vprašanje in pobudo državnega svetnika Tomaža Horvata, ter predlaga Ministrstvo za infrastrukturo, da vprašanje in pobudo preuči in na njih odgovori. Glasujemo.
Prisotnih je 33 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 28, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel z 28 glasovi za in nobenim glasom proti. Naslednja pobuda je pobuda državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa, prijeli ste jo po elektronski pošti 4.6.2021. Glede podpore izjavi Slovenske akademije znanosti in umetnosti o spravi ob 30-letnici samostojne slovenske države, pobuda je naslovljena na Državni zbor Republike Slovenije, Vlado Republike Slovenije, Inženirsko zbornico in druga znanstvena društva in združenja. Predlog sklepa državnega sveta ste prijeli po elektronski pošti 4.6.2021. Državni svetnik dr. Matjaž Gams, želite obrazložiti pobudo? Ne. Ali želijo pobudi razpravljati predstavniki interesnih skupin? Ugotavljam, da ne in odpiram razpravo za državne svetnice in svetnike. Želi kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Zaključujem razpravo. Predlagam, da državni svet sprejme naslednji sklep. Državni svet Republike Slovenije podpira pobudo državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa ter predlaga vladi Republike Slovenije in državnemu zboru Republike Slovenije, da pobudo preučita in nanjo odgovorita. Pozor, prehajamo na glasovanje. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno, prisotnih je 34 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 25, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je državni svet predlagani sklep sprejel s 25 glasovi za in nobenim glasom proti. Zaključili smo z obravnavo pobud in vprašanj državnih svetnic in svetnikov, predloženih za obravnavo na današnji 41. seji državnega sveta. Dovolite mi samo še, da vas seznanim s prejetimi odgovori na pobude in vprašanja, ki jih je državni svet sprejel na preteklih sejah in poslal proučitev in odgovore na pristojne državne organe. Po elektronski pošti 12.5. ste prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na pobudo državnega svetnika Samerja Kalila za odstranitev žičnate ograje z rezili in panelne ograje na južnem delu državne meje ob reki Kolpi. 13.5. ste po elektronski pošti prejeli odgovor Ministrstva za infrastrukturo na pobudi državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa za pripravo zakonskih podlag za povečanje varnosti na avtocestah in hitrih cestah ter zmanjšanje negativnega vpliva na okolje. Po elektronski pošti 13.5.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za infrastrukturo na pobude državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa za pripravo zakonskih podlag za zmanjšanje škodljivih vplivov ogrevanja z energetsko neučinkovitimi napravami in gradnjo objektov z okolju prijaznimi površinami. Oziroma, gradnjo objektov z okolju prijaznimi površinami. Da. Po elektronski pošti 14.5.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano na pobudi državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa za pripravo zakonskih podlag za odstranitev invazivnih rastlinskih in živalskih vrst ter alergenih rastlin na javnih površinah. Po elektronski pošti 14.5.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti na pobudo državnega svetnika Dejana Crneka za spremembe in dopolnitve podzakonskih aktov na področju socialno-varstvenih storitev v povezavi s pomočjo družini na domu. 17.5. po elektronski pošti ste prijeli odgovor Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport na pobudo državnega svetnika Daniela Kastelica za sistemsko ureditev pravice do spremljevalca na poti v in iz vzgojno-izobraževalne ustanove za otroke in mladostnike s posebnimi potrebami. Po elektronski pošti 17.5.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti na vprašanje državnega svetnika Tomaža Horvata glede novega pravilnika o poklicnih boleznih. Prav tako 17.5. po elektronski pošti ste prejeli odgovor Ministrstva za okolje in prostor na vprašanje državnega svetnika Davorina Trčona glede oskrbe Obale in Krasa s pitno vodo. Še
17.5.2021 ste prav tako po elektronski pošti prejeli odgovor Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano na pobudo interesne skupine negospodarskih dejavnosti glede subvencioniranja predvsem manjših kmetij. Se opravičujem. Po elektronski pošti 17.5.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano na vprašanje državnega svetnika Branka Tomažiča glede debirokratizacije na področju kmetijstva. 19.5. pa ste po elektronski pošti prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na pobudo državnega svetnika Janoša Kerna za spremembo oziroma dopolnitev zakona o trgovini v delu, ki določa izjeme za prodajalne, ki so lahko odprte ob nedeljah in praznikih. 19.5. ste po elektronski pošti prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na vprašanje državnega svetnika Branka Tomažiča glede podelitve znaka kakovost, izbrana kakovost. Se opravičujem, glede podelitve znaka kakovosti, izbrana kakovost Slovenija za prašiče meso. Po elektronski pošti 19.5. ste prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na vprašanje Komisije za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano v zvezi s problematiko izvajanja policijskega nadzora in sankcioniranja kmetov, voznikov traktorjev zunaj cestnega prometa na zasebnih zemljiščih. Po elektronski pošti 19.5.2021 ste prejeli odgovor Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije na pobudo državnega svetnika Tomaža Horvata Zavodu za zdravstveno zavarovanje Slovenije glede upoštevanja dni predhodnih pregledov in testiranj pri refundaciji nadomestila plače delodajalcem za primere darovanja krvotvornih matičnih celic. 26.5. ste po elektronski pošti prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na pobudo državnega svetnika Daniela Kastelica. Šlo je za zakonsko ureditev upravičenosti invalidskih in humanitarnih organizacij do finančne pomoči za izvedbo hitrih antigenskih testov ter uporabe zaščitnih mask iz zaloge Zavoda za blagovne rezerve v naslednjem paketu interventne zakonodaje PKP-8. Na isti dan 26.5.2021 ste prejeli tudi odgovor Vlade Republike Slovenije na vprašanje državnega svetnika magistra Petra Požuna glede izplačila dodatka za nevarnost in posebne obremenitve v času epidemije javnim uslužbencem na delovnih mestih plačne skupine J v dejavnosti zdravstva in socialnega varstva na podlagi 87. člena zakona o interventnih ukrepih za pomoč pri omilitvi posledic drugega vala epidemije COVID-19. Še en odgovor je prispel 26.5. in sicer odgovor Vlade Republike Slovenije na vprašanje državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa glede stališča Vlade Republike Slovenije in Državnega zbora Republike Slovenije do uporabe avtonomnih orožnih sistemov. 28.5. ste po elektronski pošti prejeli odgovor Ministrstva za zdravje na pobudo državnega svetnika Tomaža Horvata za prednostno cepljenje staršev otrok, ki potrebujejo posebno nego in varstvo. 28.5.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za zdravje na vprašanje državnega svetnika magistra Petra Požuna glede predvidene vložitve novele zakona o duševnem zdravju v zakonodajni postopek. 1.6. po elektronski pošti ste prejeli odgovor Ministrstva za zdravje na pobudo državnega svetnika Tomaža Horvata za zagotovitev dodatne naprave za magnetno rezonanco v splošni bolnišnici dr. Franca Derganca v Novi Gorici. 1.6. zopet po elektronski pošti je prišel odgovor Ministrstva za okolje in prostor na pobudo državnega svetnika dr. Matjaža Gamsa za pripravo zakonskih podlag za zmanjšanje škodljivih vplivov ogrevanja z energetsko neučinkovitimi napravami in gradnje objektov z okolju prijaznimi površinami. Po elektronski pošti 8.6.2021 ste prejeli odgovor Ministrstva za finance na vprašanje državnega svetnika Branka Tomažiča Ministrstvu za finance glede revizije državnih pomoči iz sheme davka na tonažo. In še zadnji odgovor, 8.6. ste prejeli odgovor Vlade Republike Slovenije na vprašanje in pobudo državnega svetnika Igorja Antaverja Ministrstvo za javno upravo in Vlade Republike Slovenije glede priprave predloga novele zakona o državnem svetu in predloga novele zakona o referendumu in ljudski inicijativi. Za pobude in vprašanja, na katere po preteku 30-dnevnega roka še nismo prejeli odgovor, bomo poslali urgence na pristojna ministrstva oziroma organe. Vas, spoštovane državne svetnice in svetniki, pa pozivam,
da v primeru nezadovoljstva z odgovori na vprašanja ali pobude, ki ste jih prijeli, podate pisne predloge za obravnavanje oziroma dopolnitev odgovora. Obravnave bomo opravili na pristojni komisiji. K besedi se je javil državni svetnik Branko Tomažič, predvidevam, da ima pripombe na odgovor oziroma željo po obravnavanju odgovora na pristojni komisiji. Izvolite, državni svetnik Tomažič, imate besedo. Ja, hvala za besedo, lep pozdrav sem skupaj. Ne vem, ali vlada se dela norca iz naših vprašanj, ali noče odgovarjati na vsebino, ki jo postaviš. Moje tri vprašanja, pod nekatere druge sem sledil, tonaža, debirokratizacija, zbran kakovost, že drugič, odgovori so nikakvi. Odgovori ne dajo tisa, kar vprašaš, kar vidiš, kje so problemi, kje so težave. In če gledam prav to debirokratizacijo, otroški odgovor ali odgovor za predšolsko vzgojo. Digitalizacija bo rešila debirokratizacijo in s tem smo končali. In jaz bi tukaj apeliral in predlagal predsednik, da na vlado naslovimo morda kakšen apel, da vprašanja so, lahko ste rekli, prejšnji, da niso resna, ampak vprašanja so resna, so težave, za katere sprašujemo. Ne sprašujemo zato, da bomo imeli nek bonus vprašanj, ampak zato, da se bojo stvari v življenju reševale in jih bomo tudi reševali. In jaz moram apeliram, da damo kakšen apel na vlado, ker tu, kar sem jaz dobil zdaj in še prej, in če bomo potem na vseh odbori, na vseh komisijah ponovno te stvari obravnavali, ponovno tukaj, mi ni logično. Jaz mislim, da bi morali biti toliko pošteni na vladi, da nam bi dali tehni odgovor in tudi rešitve, na katere nakazujemo ali pa sprašujemo. Hvala. Čeprav razumem vaš proceduralni predlog, je ta, da državni svet ugotovi, da nismo zadovoljni z posamičnimi odgovori in da ponovno napotimo vprašanje na vlado oziroma pristojna ministrstva, da odgovor dopolnijo. Sem pravilno razumel. Proceduralno drugače ne moremo, obstajata dva načina. En je, da ugotovimo nezadovoljstvo z odgovorom, da o tem razpravljamo na pristojnih komisijah, da na te razprave na pristojnih komisijah povabimo predstavnike vlade, ki so koncipirali te odgovore in od njih tam dobimo odgovore. Drugi način pa je, če predlagate, da glasujemo o tem, da se vprašanje z pripombo, da z odgovorom oziroma vsebino in obsegom odgovora nismo zadovoljni, še enkrat naslovi na vlado Republike Slovenije oziroma pristojno ministrstvo. Zdaj, vaša želja je, sprejeti moramo odločitev, torej proceduralno. Prosim, izvolite, imate besedo. Državni svetnik dr. Gams, videl sem, da ste prijavljeni k besedi, prav tako državni svetnik Trčon, dobite besedo takoj za državni svetnik Tomažiča. Moje razmišljanje je bilo v tej smeri, da bi vlado pozvali, da ministrstva ne odgovarjajo na tisto, kar jih vprašamo, ne dajo tehnih odgovorov. Zdaj, predsednik, vi ste predlagal dva sklepa, ne vem, za katerega se bi odločil, ker itak bomo morali na komisijah tematiko obravnavati, ne, in še enkrat dati, ampak jaz bi bolj naslovil apel na vlado, da naj mal disciplinira svoje ministre. Take odgovori niso za državni svet, se delajo norca z državnega sveta, če ne odgovoriš nič od tiza, kar si sprašal. Ne vem, če sem... Ok. Proceduralna možnost za tako rešitev je, da na naslednji seji državnega sveta predlagate vprašanje oziroma naslovite vlado Republike Slovenije za vsebino, kot ste jo povedali, da v njej glasujemo in da jo naslovimo na vlado, kolikor bo izglasovano. V zvezi s pobudami in vprašanji sta želeli razpravljati državna svetnika dr. Matjaž Gams in Davorin Trčon. Dr. Gams, izvolite, imate besedo. Hvala za besedo. Pridružil bi se kolegu Tomažiču, natanko tako občutek imam tudi sam. Zdaj je bilo cel kup pobud, slučajno sem jih imel nekaj več. In večina odgovor je bilo kvalitetnih. Tudi, če se niso strinjali, pa prebereš in rečeš v redu, to se spoznajo, imajo druge argumente in imaš nek občutek, da je bila neka pozitivna komunikacija.
Včasno pa pride do odgovora, ki je pa pod vsakem nivojem. Recimo, kmetijsko za ministrstvo je odgovorilo, da je brez veze, da umaknemo iz vrtcev alergene rastline, ker so alergene rastline posod po Sloveniji. To je dobesedno pisalo v odgovoru kmetijskega ministrstva. Ne? In bil sem tiho, ker je verjetno že preveč govorim, ampak ker je kolega Branko to sprožil, bi pa predlagal proceduralno, da za takrat, kadar je odgovor neprimeren, da potem odgovorimo, da se s tem ne strinjamo, proceduro je pa treba doreči. Ne? Hvala lepa. No, procedura je več ali manj dorečena. Če se z odgovorom ne strinjamo, lahko samo odgovor obravnavamo na pristojnih komisijah in potem pri tem povabimo k sodelovanju tiste, ki so odgovor podali, če se želimo res vsebinske razprave. Pavšalno jim lahko odgovorimo plenarno, da z odgovorom nismo zadovoljni, pavšalno nam bodo odgovorili, da so se potrudili. Jaz mislim, da v smislu bolj kakovostnega dialoga je primerno, da na pristojnih komisijah to vprašanje obravnavamo s tistimi, ki so odgovor pripravili. Seveda je pa to stvar odločitve vas, državnih svetnic in svetnikov. Besedo ima državni svetnik Davorin Terčon. Najlepša hvala, gospod predsednik, spoštovane kolegice in kolegi. Torej, jaz tudi sam nisem bil zadovoljen z odgovorom, katerega predsednik ste že navedel, in sem uporabil inštrument, da skupaj še z dvema kolegoma iz državnega sveta, da to obravnavajo pristojne komisije državnega zbora in do tega zauzamejo stališče. Bi pa tudi sam se pridružil kritiki kolega Tomažiča in bi res dal apel, da se ne delamo, da smo slepi in gluhi in da ne znamo brati ali pa da nekaj ne razumemo in da se odgovarja na tiste vprašanja, ki jih državni svetniki postavljajo iz ogib prevelikim komplikacijam in, bom rekel, tudi zapletom, ki se lahko zgodijo, saj nekatere vprašanja kličejo po rešitvi, ne pa da preveč časa o njih samo debatiramo in to z argumenti, ki včasih niti to niso. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Davorinu Terčonu. Želi razpravljati še kdo na to temo? Če ne, spoštovane državne svetnice in svetniki, bi jaz opozoril na to, da je pristojnost državnega sveta postavljati vladi Republike Slovenije vprašanja o vseh zadevah v javnem interesu. To ni debatni krožek, ampak gre za izražanje našega političnega vpliva na delovanje izvršne veje oblasti. Naš zakonodajni vpliv je, ko razpravljamo o zakonih, na nje izglasujemo veto, če s tem nismo zadovoljni, zahtevamo ustavno presojo, oziroma jo predlagamo. Lahko predlagamo uvedbo parlamentarne preiskave v zadevah v javnem interesu, ampak to vprašanje, zastavljanje vprašanj izvršni veji oblasti se mi zdi zelo pomembno. Ker tu državni svet deluje izjemno proaktivno v smislu spoštovanja zakonodaje in zagovarjanja nacionalnih in državnih interesov. Jaz tem vprašanjem in odgovorom dajem veliko težo. Zato predlagam, da v zvezi z vprašanji in odgovori prijetimi na ta vprašanja, ko niste zadovoljni, izkoristite to možnost, da se te odgovore obravnava na pristojnih komisijah. Vkolikor na komisijah ne boste dobili zadovoljivih odgovorov, seveda obstaja možnost, da se kot plenum, kot državni svet do tega opredelimo in podamo oceno sodelovanja s tistimi, ki nam te odgovore ponujejo. V končni varianti pa lahko tudi to rezultira z zakonodajnim predlogom državnega sveta, da se nekatere stvari spremenijo, če ugotavljamo, da jih drugače ni možno doseči. Državni svetnik Tomažič, državni svetnik dr. Matjaž Gams, moj predlog bi bil, da se odgovori na vajne vprašanja, s katerimi niste zadovoljni in prav tako državnega svetnika Terčona uvrstijo na dnevni red obravnave na pristojnih komisijah, od tot naprej pa skladno z rezultatom. Zagotavljam pa vam, da se bom potrudil, da bodo tisti, ki so odgovore v taki obliki podali, tudi povabljeni, da se udeležijo vse naših delovnih teles in
to pomankljivo komunikacijo z državnim svetom popravil. Če se strinjate, bi s tem zaključili točko pobude in vprašanje državnih svetnic in svetnikov in prešli na tretjo točko dnevnega reda. Imamo še natanko 10 minut pred prekinitvijo seje državnega sveta zaradi spoštovanja določil Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Se opravičujem. Torej imamo na razpolago uro in 10 minut. Se opravičujem, danes nisem ravno skoncentriran, praznujem 30 let poroke in malo razmišljam o tem času in svojih obveznostih in zmožnostih za prihodnje. Torej, tretja točka dnevnega reda, predlog sklepa o imenovanju predstavnika državnega sveta v delegaciji za plenarna zasedanja konference o prihodnosti Evrope. Pomemben organ. Strani sopredsedujočih izvršnemu odboru konference o prihodnosti Evrope smo prejeli poziv za oblikovanje štiričlanske slovenske delegacije za plenarna zasedanja konference o prihodnosti Evrope. Prejeli ste ga po elektronski pošti s sklicem seje. Plenarno zasedanje konference, na katerem bo zagotovljena uravnotežena zastopanost spolov, bo vključevalo predstavnike okroglih miz z evropskimi državljani in večjezikovne digitalne platforme. Zasedanje se bo udeležilo 108 predstavnikov Evropskega parlamenta, 54 predstavnikov Sveta Unije, 3 predstavniki Evropske komisije ter 108 predstavnikov vseh nacionalnih parlamentov v okviru stalnih delegacij, poleg tega pa tudi državljanke in državljani Evropske unije. Se opravičujem temu vložku, ki je zgolj osebne narave, ampak nekako gre za občni zbor Evropske unije. Ustavno plenarno zasedanje konference bo 19. junija 2021 v Strasburu, predviden zaključek konference pa je aprila 2022. Podrobnejši časovni razpored plenarnih zasedanj konference o prihodnosti Evrope ste prijeli s sklicem seje. Državnemu svetu bo na podlagi dogovora z državnim zborom v slovenski parlamentarni delegaciji, ki je stalna, pripadlo eno mesto. Po elektronski pošti ste zato 2. 6. 2021 v skladu z 78. členom poslovnika državnega sveta prijeli poziv glede imenovanja navedenega predstavnika državnega sveta. V skladu z 78. členom poslovnika državnega sveta mandatno-imunitetna komisija obravnava predloge za imenovanja, prejete na podlagi preomenjenega poziva, opravi glasovanje o kandidatu oziroma kandidatih in državnemu svetu predlaga predstavnika državnega sveta v imenovanje. Po elektronski pošti 8. 6. 2021 ste prejeli poročilo mandatno-imunitetne komisije, v katerem predlaga, da se v delegacijo državnega sveta za plenarno zasedanje konference o prihodnosti Evrope imenuje državnega svetnika Bojana Kekca. Predlog sklepa državnega sveta ste prejeli po elektronski pošti 8. junija 2021. Jaz vas prosim, če ima kdo potrebo po kakšnem amandmaju v zvezi s tem predlogom sklepa, da jo vložite v pisni obliki. Sedaj pa sprašujem poročevalca mandatno-imunitetne komisije, ki je obenem tudi predsednik mandatno-imunitetne komisije, da poda poročilo komisije. Besedo ima predsednik komisije, državni svetnik Franci Rokavec, nadaljavo. Izvolite. Lep dober dan, se slišimo? Vidimo in slišimo, lahko nadaljujete. In v naslednjem trenutku ne vidimo in ne slišimo. Brez tega poročila ne bo šlo. Sedaj se zopet vidimo in slišimo, prosim, kar nadaljujte. Hvala lepa. Ja, gospod predsednik, najprej čestitke za vaš praznik. Želim vse dobro tudi naprej. Potem, kar se pa tiče te točke dnevnega reda, je bilo že povedano, 7.6. je mandatno-imunitetna komisija obravnavala, se pravi, posredovane predloge. Bila sta posredovana dva predloga.
Prvi bil predlog gospoda Bojana Kekca, kjer je predlagatelj predsednik državnega sveta, namreč Bojan Kekec je tudi predsednik komisije za mednarodne odnose in evropske zadeve državnega sveta. Druga pa je bila vloga svetnika Bogomirja Vnuca. V nadaljevanju je mandatno-imunitetna komisija ugotovila, da sledna kandidatura ne izpolnjuje pogojev po 78a členu poslovnika državnega sveta. Zato potem je v nadaljno razpravo bil aktualen predlog samo kandidatura svetnika Bojana Kekca, kjer je mandatno-imunitetna komisija ugotovila, da gre za stalno mesto v delegaciji in kjer je zagotovo pomembno, da se dogodku udeležuje državni svetnik, ki tudi dela na tem področju, smo ocenili, da je ustrezen predlog za predstavnika v komisiji, ki bo delegacije, ki bo zastopala Republiko Slovenijo na konferenci v prihodnosti Slovenije državnega svetnika Bojana Kekca. Zato tudi predlagamo, da državni svet za predstavnika državnega sveta v tej delegaciji za plenarno zasedanje konference v prihodnosti Evrope imenuje državnega svetnika Bojana Kekca. Hvala lepa. Zahvaljujem se predstavniku oziroma predsedniku mandatno-imunitetne komisije, državnemu svetniku Franciju Rokavcu. Sedaj pa sprašujem predstavnike interesnih skupin, če želijo razpravljati o tem predlogu mandatno-imunitetne komisije. Ugotavljam, da ne. Odpiram razpravo. Želijo o predlogu razpravljati državne svetnice in svetniki. Dr. Branka Kalnič-Ramšak, izvolite, imate besedo. Jaz bi samo dodala nekaj k tej temi. Seveda podpiram kandidaturo kolega Kekca, ampak bi želela vsem sporočiti sedaj ob začetku predsedovanja, ko se bomo udeleževali različnih sej v tako nadaljavo kot morda tudi fizično, bi vendar vsem državnim svetnikom položila na srce, da govorimo vsi v slovenščini in da tako omogočimo delo našim tolmačem in da seveda je zdaj priložnost, da tudi v Evropi jasno pokažemo, kako smo ponosni na svoj jezik in da ga želimo uporabljati in prav tako želimo, da je pokazati enakopravnost našega jezika v evropski skupnosti. Hvala. Zahvaljujem se za to pobudo državni svetnici, dr. Branki Kalenčer-Navšak. Sprašujem pa, če želi razpravljati še kdo. Ugotavljam, da ni prijavljenih razpravi, s tem je razprava skladno s 43. členom poslovnika zaključena. Prehajamo na glasovanje. Na glasovanje dajem predlog sklepa državnega sveta, da se kot člana v delegaciji za plenarna zasedanja konference o prihodnosti Evrope imenuje državnega svetnika Bojana Kekca, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Ne Bojana Kekca, ampak predlog sklepa. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno, prisotnih je 34 državnih svetnic in svetnikov. Za sklep je glasovalo 29, proti nihče. Ugotavljam, da je bil predlagani sklep sprejet z 29 glasovi za in nobenim proti. Državnemu svetniku Bojanu Kekcu čestitam za imenovanje. Mu želim uspešno nadalje delo v okviru konference o prihodnosti Evrope in če se izrazim čisto enostavno, državni svetnik Kekec, državni svet svoj vpliv na prihodnost Evrope polaga v vaše roke. Skladno z
osmim odstavkom 78. člena poslovnika državnega sveta nam bo o dogajanju v okviru navedene konference državni svetnik Ekec sporočal na eni izmed sej državnega sveta v roku slabega leta dni, glede na to, da je predviden zaključek konference v aprilu 2022. Jaz pa dodajam, da bomo v okviru delovanja Komisije za mednarodne odnose pričakovali tudi kakšno umestno sporočilo oziroma informacijo o vašem delu, predvsem pa v uspešnosti sodelovanja na tej konferenci. Bi pa jaz izkoristil priložnost za državnega svetnika Bojana Kekca, predsednika Komisije za mednarodne odnose in evropske zadeve, že sedaj zaprosim za krajšo predstavitev dosedanjih aktivnosti v okviru konference o prihodnosti Evrope, se je pri njenem delovanju sodeloval že doslej, in sicer kot opazovalec v izvršnem odboru navedene konference. Državni svetnik Kekec, izvolite, zanima nas, kaj ste slišali doslej in kaj, na kaj boste vplivali odslej. Prvo hvala za besedo, gospod predsednik. Kolegice in kolegi, najlepša hvala za zaupanje, ki ste mi ga dali z današnjim izborom. Potrudil se bom po svojih močeh, da bom res najbolje zastopal interese tako Slovenije kot državnega sveta na tej konferenci. Naj povem tudi to, da zelo podpiram pobudo, ki jo je dala kolegica svetnica dr. Branka Kalinič Ramšak. Slovenski jezik je pomemben in zagotovo bo, bi rekel, v času predsedovanja in pa tudi izvajanju te konference, saj z moje strani tudi uporaben. Veliko smo že slišali o tej konferenci, zdaj mogoče par uvodnih besed, lejte, smo na nekem razpotju v Evropski uniji, kako naprej. Bi rekel, tradicionalna Evropa, ki jo poznamo, je, bi rekel, do zdaj bila praktično nek temelj našega skupnega nastopa navzven. Zdaj smo pred nekimi strateškimi izzivi, vemo, da je težava demografija, da so nas migracije kar precej stisnile v nek kot. Posledica tega je to, da smo izgubili verjetno eno najvplivnejših članic iz Evropske unije. S tem smo izgubili tudi mesto stalne članice Varnostnega sveta, s tem smo izgubili tudi močno vojaško in politično velesilo, kar ni najbolje. Potem nas je precej prizadela tudi pandemija. V, bi rekel, programu za okrevanje je veliko optimizma, za okrevanje in odpornost je veliko optimizma. Vse sloni na nekem razvoju digitalne in zelene Evrope, ki se mora transformirati. Precej podarka seveda je na našem okolju in pa mislim, da je nekako ključna zadeva, ki jo moramo zagovarjati, da mora biti Evropa navzven močnejša in prožnejša navznoter. Kaj se v bistvu je dogajalo do zdaj? Se pravi, delo izvršnega odbora o prihodnosti Evrope je potekalo v nekako času predsedovanja Evropske unije. Nekako smo bili vključeni tudi nacionalni parlamenti preko konference COSAC iz predsedujočih držav. Slovenija pač zdaj bila članica trojke. Do sedaj se je zvrstilo skupaj 5 za 7, v okviru katerih se je med drugim sprejelo tudi delovne metode za izvršni odbor in poslovnik konference, ki poleg sestave konference ureja tudi sestavo in način delovanja državljanskih panelov. Ta državljanski panel bo tudi izrednega pomena, ker bodo državljani EU-ja imeli možnost na tem portalu izraziti svoje mnenje in pogled na smer, bi rekel, strategije razvoja Evropske unije za naprej. Glavni cilj konference, ki bo potekala eno leto, se je pričela že 9. maja letos, je voditi razpravo o ključnih izzivih, prednostnih nalogah in prihodnosti Evrope nasploh skupaj z evropskimi državljani. V
V javno razpravo bodo poleg državljanov vključene institucije Evropske unije, to je nacionalni parlamenti in drugi deležniki. Konferenciji predsedujejo predsedniki treh osrednjih institucij Evropske unije, predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, predsednik Evropskega parlamenta David Maria Sassoli ter predsednik države oziroma vlade države predsedujoče svetu EU. Trenutno je to portugalski premier Antonio Costa, seveda po tem pa prevzame to vlogo tudi slovenski premier. Operativno vodstvo konference je v rokah izvršnega odbora, ki je pristojen za vodenje konference ter pripravljanje njenih sklepov, sestavljajo ga po trije predstavniki vsake od naštetih institucij. Konferenca o prihodnosti Evrope je skupna pobuda Evropskega parlamenta, sveta in komisije, v okviru katere ti prisluhnejo Evropejkam in Evropejcem, ki lahko tako izrazijo svoje mnenje o prihodnosti Evrope v okviru vrste razprav pod vodstvom državljanki in državljanov. V ta namen je bila vzpostavljena digitalna platforma, ki deluje že od sredine aprila. To je prostor, kjer državljani in državljanke izmenujejo zamisli in oddajajo prispevke. Ves čas konference se bodo zbirali, analizirali, spremljali in objavljali. V času konference bodo na evropski, nacionalni, regionalni in lokalni ravni organizirani dogodki na temo izzivov in prednostnih nalog Evrope. Dogodki se bodo odvijali na spletu in v živo ter v hibridni obliki po vsej Evropi. Med te lahko spadajo nacionalne okrogle mize z državljani in državljankami in ali tematski dogodki. Udeleženci in udeleženke teh okroglih miz bodo razpravljali o različnih temah, pri tem upoštevali prispevke zbrane v okviru konference in predstavili svoja priporočila. Predstavljali bodo različne regije, oba spola, starostne skupine, socialno-ekonomska ozadja in ravni izobrazbe. Plenarna zasedanja bodo omogočila, da se bo razpravljalo o priporočilih nacionalnih in evropskih okroglih miz z državljani in državljankami. Ustanovno plenarno zasedanje konference bo 19. junija 2021 v Strasbourgu s kombinacijo fizične udeležbe in udeležbe na daljavo. Zasedanja se bo udeležilo 108 predstavnikov Evropskega parlamenta, 54 predstavnikov Sveta EU, 3 predstavniki Evropske komisije ter 108 predstavnikov vseh nacionalnih parlamentov v okviru stalnih delegacij. Poleg tega pa seveda tudi državljanke in državljani Evropske unije. V okviru svoje vloge, pa tako kot je predsednik že povedal, vas bom sproti seznanjal z dogajanji in tudi poročili. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Bojanu Kekcu za to predstavitev. Izkoriščam pa to priložnost, spoštovane državne svetnice in svetniki, da se državni svet tudi tu aktivno vključi. Nekatere naše pobude in vprašanja, ki jih postavljamo, presegajo uporabno vrednost znotraj meja Republike Slovenije in lahko so uporabne tudi za druge države članice Evropske unije. Recimo pobuda državnega svetnika Tomaža Horvata, ki jo je danes podal, glede razmisleka in razmestitve polnilnih postaj za vozila na električni pogon. Ne nazadnje, gre za energetski koncept nadaljne izgradnje elektrodistribucijskega omrežja. Ukolikor se elektrodistribucijsko omrežje ne bo prilagodilo novemu načinu porabe in novim oblikam obremenitev, ki bodo nastale s 100 000 električnih avtomobilov in tovornjakov, ki se bodo polnili čez noč, takrat, ko sončne elektrarne ne delujejo, ko ni alternativnih virov energije, se nam lahko zgodijo mrki na posameznih področjih elektrodistribucije. Ne nazadnje, tudi če v Sloveniji nimamo prav veliko teh vozil, se nam lahko zgodi velika škoda na področju turizma, ko se nas bodo turisti s takimi vozili začeli izogibati. In ker gre za projekt, ki je evropskega pomena, bi bilo prav, da se o tem pogovarjamo tudi na tem forumu o prihodnosti Evrope, in da tudi Evropa kot Evropska unija zagotovi določena sredstva in omogoči državno pomoč na tistih področjih, ki tega niso sposobna zagotoviti s komercialno dejavnostjo elektrodistributerjev. V nasprotnem primeru se nam res zda zgodi, da bomo kot Republika Slovenija tu
potegnili kratko. Torej, še enkrat, hvala lepa, državni svetnik Bojan Kekec. S tem zaključujemo tretjo točko dnevnega reda. Prehajamo na četrto točko dnevnega reda, še ena evropska tema, predstavitev Evropskega organa za delo in njegovih nalog. Med nami prav lepo pozdravljam magistrico Polono Grobelnik-Jurjevič, uradnico za zvezo med Evropskim organom za delo in Slovenijo, ter gospoda Jadranka Grliča, glavnega inšpektora Inšpektorata Republike Slovenije za delo. Magistrica Grobelnik-Jurjevič, izvolite, imate besedo. Pozdravljeni, spoštovane državne svetnice, spoštovani državni svetniki, najprej najlepša hvala za vaše vabilo. Moje ime je Polona Grobelnik-Jurjevič, kot ste slišali, sem nacionalna uradnica za zvezo. Mi si med sabo rečemo kar NLO, ker se to je v angleščini National Liaison Officer, in sem bila letošnjem letu za strani države Slovenije napotena na Evropski organ za delo, to je ELA. Jaz sem drugače zaposlena na inšpektoratu, zdaj pa bom za 2 leti opravljala to delo. In sicer je za te nacionalne uradnike za zvezo je to predvideno v sami ustanovitveni uredbi za ELO, da mora vsaka država more in nominirati, imenovati vsaj enega uradnika. Zdaj mogoče, če gremo, to je nov organ in sicer sprejeta je bila ta uredba o ustanovitvi ELE julija 2019, potem pa je bila se začela, pa ELA s svojim delom lahko rečemo nekje oktobra 2019, ko je bila otvoritvena slovesnost, takrat je otvoril še takratni komisar, predsednik komisije Juncker in pa prvo srečanje v management boarda, se pravi upravnega odbora, ki je najvišji organ v Evropskega organa za delo. Potem, zdaj kot verjetno razumete, da agencija ne more biti oziroma ta organ, to ni kar čez noč, da se ustanovi, je komisija na začetku poslala oziroma dala eno skupino ljudi, ki sem rečel ustanovitvena skupina, ki je prišla iz Evropske komisije in začela postavljati v agencijo. Vse od postopkov do zaposlovanja, danes po enem letu, rečemo leto po pol delovanja, ta komisija zapušča organ, prišli bodo novi, ki bodo postali uradni vodje in mi smo pa nekje na tretjini z zaposlenimi. Tako da si verjetno predstavljate, da trenutno imamo mogoče malo večje delo tudi mi, ker moramo pač pri vseh stvarih priskočiti na pomoč, ker ni trenutno še vsega osebja. Pričakovali naj bi se, nas je trenutno okrog 50-60, leta 2024 naj bi začel organ delovati v polni meri, ker naj bi bilo okrog 144 ljudi zaposlenih. Potem januarja, tudi tako jaz sem začela s tem delom 16. januarja, je prišel na obisk izvršni direktor, to je, ki je bil imenovan, izvoljen, in sicer je to Romun Cosmin Bojanđu. Prišel je na ministrstvo za delo, sestal se z državno sekretarko, z glavnim inšpektorjem, še z določenimi ljudi iz ministrstva za delo, potem pa tudi z vsemi predstavniki SPIZ-a, Zavoda za zaposlovanje in Zavoda za zdravstveno zavarovanje, pa še potem je obiskal ministrstvo za zunanje zadeve, se tam sestal z državnim sekretarjem. Zdaj, ker smo bili takrat, smo bili v lockdownu, te sestanke je bilo res jih ogromno, da smo zmanjšali, da nas je bilo čim manj na teh sestankih, predvidevam in tudi mislim, da je plan, da še bo prišel enkrat v Slovenijo, kjer naj bi se dobil tudi s predstavniki socialnih partnerjev. On zdaj tudi obiskuje še druge države, mi smo bili pač ena izmed prvih. Zdaj, kot vidite, sedež naj bi bil v Bratislavi, trenutno smo še v Bruslju, kot sem rekla, še smo spada vse do 26. maja, se pravi še nedolgo nazaj pod Evropsko komisijo, zdaj smo postali pa finančno samostojni in neodvisni in septembrom nekje naj bi se selili v Bratislavo. Zdaj, to je, naša bodoče so pisarne, če se bomo je pa vprašanje, ker je tudi ta epidemija malo preprečila, da bi bilo že to vse dokončano. Zdaj, sami razlogi za ustanovitev.
Zdaj, če pogledamo samo poročilo Evropske komisije, ne, o mobilnosti delavcev znotraj EU, vidimo, da je nekje skoraj 18 milijonov Evropejcev živi v drugi državi, kot je njihovo državljanstvo. In to je dvakrat več kot pred desetletjem. Ta trend se povečuje, vedno več ljudi dela v tujini, vedno več je čezmejnih delavcev. Ne, naprimer, vemo, vsak dan tudi pri nas se ogromno ljudi vozi v Avstrijo ali pa tudi mogoče na Hrvaško, v Italijo. In skoraj 3,1 milijona je bilo delavcev napoteni, se pravi, da je bilo izdanih obrazcev A1. In med njimi je tudi, ne smemo pozabiti, a ne, to je tudi eden izmed področji ELE, so tudi delavci v mednarodnem cestnem prometu za prevoz blaga in potnikov. To jih je kar nekje 2 milijona. In ker Evropska unija določa pravila, in določena pravila, se pravi, katere imamo pravice in obveznosti, v zvezi s čezmejno mobilnosti je treba tudi te pravice in obveznosti uveljaviti. In tukaj je pa zdaj ta naloga, a ne, da bi med sabo se povezali posamični nacionalni organi držav članic med sabo in bi začeli tesneje sodelovati, ta povezovalni moment in druga tudi, da bi čim več informacij, ste vedeli, informacije so dragocene in zelo pomembno bi tudi posamezniki, državljani, pa tudi delodajalci dobili čim kvalitetnejše informacije in na tem naj bi se delala ELA, ne, že ustanavljala. Ne. In se pravi, da bi cilj je, da se to čim bolj izkoristi. Zdaj, jaz vas ne bom mogoče sam to vse pristojnosti, vse naloge so določene v tej uredbi o ustanovitvi ELE, pokriva se še en kup drugih predpisov evropskih, ampak mogoče to, če bo koga zanimalo. Zdaj bi še mogoče rada povedala sam, kaj so naloge organa za delo, to jih je 7. Ki so določene v sami uredbi in kot vidite, že kot prva, da olajšuje dostop do informacij in storitev, kar vključuje tudi mrežo EURES. Verjetno poznate, a ne, ta portal, ta je prišel zdaj pod ELO in bo tukaj deloval. Potem, da se bi izboljšalo to sodelovanje in izmenjava informacij med državami, koordinirali naj bi se usklajeni in skupni inšpekcijski nadzori, mogoče malo več o tem kasneje, ker tudi jaz prihajam iz tega področja, ne, razne analize ocen in tveganj, pomagali bi okrepiti znanje nacionalnih organov. Ena je še tudi zelo pomembna, ne, tudi pod ELO je zdaj prišla ta platforma o neprijavljenem delu, verjetno poznate to platformo Undeclared Work, se pravi, to je pri nam zaposlovanje na črno in delo na črno, ne, to je vse skupaj. In pa potem, tukaj se naj bi tudi ustanovil oziroma bo nudil in medijacije, kadar bi prišlo v spore med posameznimi državami članicami, ampak med organi, ne med posamezniki. In, ampak seveda to mora biti nek čezmejni element. Zdaj, mogoče tako čist plastično, kako delujemo, mi nismo, kako narečem, smo del organa, ampak so vsaj ima mogoče nam drugačni status, a ne? Ampak kljub vsemu organ je seveda nas razdelil na neke enote in mi smo se tudi zbrali, pa smo bili dodeljeni v določene enote. In v teh enote, kjer smo, imamo potem tudi delovne skupine. In v teh delovnih skupinah sodeluje pa nacionalni eksperti. In te delovne skupine, naprimer ena delovna skupina za inšpekcijske preglede, tukaj sodeluje naprimer moj sodelavec, iz inšpektorata, jaz pa sem tudi kot v enoti dodeljena na ELE. In kaj je namen te delovne skupine? Mogoče to je zelo, meni osebno najbolj zanimivo, ne? Oni so že zdaj v tem letu so določena, sprejeli neka orodja in postopke za te usklajene inšpekcijske in skupne inšpekcijske nadzore. Kaj to pomeni? Inšpekcijski nadzori, usklajeni pa skupni so, se pravi, da grejo, naprimer, lahko država članica predlaga, da se vidi, naprimer, slovenski inšpektorat vidi težavo nekega tujega podjetja v Sloveniji oziroma njegovih napotenih delavcev. In potem predlaga tej državi, s kere prihajajo, ne vem, rečemo Slovaška ali pa Poljska, Slovaška, predlaga njihovemu inšpektoratu, da bi skupaj izvedel inšpekcijski nadzor. Lahko bi ga izvedemo tako, a ne, da je isti časno, na isti dan grejo v nadzor
to se vse prej pripravi in gre istočasno v nadzor naši inšpektori, pa slovaški inšpektori, ali pa, da naši inšpektori grejo na Slovaško oziroma slovaški inšpektori pridejo v Slovenijo. To so ti skupni in usklajeni. In Ela pri tem je napisala določene smernice, dala neke template, se neke predloge, kako bo to hitreje funkcioniralo. Tudi Slovenija se je na primer zavezala, da bomo poskusili vsaj enkrat letos vsaj izpeljati en ta inšpekcijski nadzor, koliko nam bo seveda dopuščale razmere. Je pa to prosto voljno države članice, ne? To ne more se, državo se ne more v to prisiliti, če noče. Potem tudi že, seveda najbolj pomembno je, da krože informacije in da tudi inšpektori, naprimer zdaj, če govorim konkretno o inšpektorjih, da spoznajo način delovanja druge inšpekcijskih in drugih nadzornih organov. Ker veliko krat, ne, nismo, naprimer, rečemo, da mi nismo pozorni, ker imamo drugačno ureditev, ne, na določene, kar je v drugi državi kršitev mogoče pri nam ni in obratno. A ne, in s tem vzajemnim sodelovanjem se to prepozna in se te podatke potem lahko pošle drugemu organu. In zato za te inšpekcijske nadzore, a ne, so tudi dve kolegici, sta se izobraževali in zdaj mislim, da sta prav včeraj imela, da so izobraževali naprej naše inšpektore in potem še podrobneje, tako da vse te stvari že potekajo. To je zdaj, kar se tiče inšpekcijskih pregledov in delovne skupine. Druga delovna skupina so informacije. Tukaj pa, to je pa tudi sodeluje en ekspert iz Ministrstva za delo in sicer to pa poteka tako, da se poskuša državam podati, kakšne informacije naj bi nudila svojim državljanom ali pa svojim podjetjem in podobno, seveda na mehke načine, naprimer s peer reviewem, se pravi, da ena druga država oceni naše internetno stran, naprimer, ki je obvezojoča, da imamo, a ne, v napotitvah in potem predlaga izboljšave. Naprimer, mi smo že ocenjevali španske strani. A ne. Potem Ela ima določeno službo za podporo z informacijami, letos poteka kampanja o sezonskem delu in sezonskih delavcih. Mi smo se pač odločili, ker nimamo take strašanske problematike, nimamo toliko sezonskih delavcev v Sloveniji, da kampanjo bomo podprli, v njej pa ne bomo aktivno sodelovali. A ne, mi ne moramo nuditi naših ekspertov o sezonskih delavcih, ker tega pri nas ni tako veliko. Ampak zdaj bo lansirana kampanja in se pravi, da bom podprla na socialnih omrežjih in podobno. Naprimer, slogan kampanje je, mogoče da vam povem, Rights for all seasons, se pravi pravice za vse, za vse sezone. A ne, se pravi, kjerkoli, kdor dela, v katerikoli sezonski delavce, v katerikoli sezoni, da ima svoje pravice. In poleg tega pa še Ela nudi seveda, nam je namenjen ga določen znesek, za razne prevode, ki je lahko uporabimo, da prevajamo naše internetne strani, ker internetne strani morajo služiti nam in ljudem, ki prihajajo k nam, oziroma ne, da si znamo, da se vejo, kakšne so pravice, govorimo o delavcih in o delodajalcih. Ne. In potem, kot sem že prej rekla, je še ena skupina za medijacije, imamo tudi predstavnika ministrstva, tu bi pa, zdaj ne vem, koliko poznate administrativno komisijo, na Evropski komisiji, ne, to so za te napotene delavce, rešuje vprašanja in tu se bojo določili nekaj razmejil pristojnosti, kaj bi delo eden, kako bo funkcionirala delovna skupina za medijacije na Eli. Potem imamo še pa to platforma za ukrepanje proti neprijavljenemu delu, to, kot sem rekel, to je pa že stara platforma, v kateri se dole tudi naši predstavniki z FURS-a in tudi z ministrstva, in je bila tudi prinesena k Eli. Zdaj, kako deluje evropski organ? Mogoče samo na hitro, da imamo upravni organ, ki vodi, oziroma imamo izvršnega direktorja, imamo neko osebje, smo mi NLO in nacionalni uradniki za zvezo, upravni organ in skupino deležnikov. Mogoče, kaj bi bilo zanimivo, da v tem upravnem odboru, se pravi, sedijo, je izvoljen iz vsake države članice en član. Poleg tega so pa tudi štirje člani, ki zastopajo medpanožne organizacije socialnih partnerjev na ravni EU. In tudi skupina deležnikov, ki ima svetovalno funkcijo, tukaj noter so tudi predstavniki socialnih partnerjev na ravni EU. Tako da glas je slišan glas vseh. Zdaj pa kaj je še moja naloga?
Se pravi, trenutno največ je, se pomaga organu, pomagam organu pri upravljanju nalog, spodbujam seveda sodelovanje in izmenjavo informacij. Ko bomo imeli prve inšpekcijske nadzore, bomo moja naloga, da jih usklajujem z drugo državo in delujem kot neka nacionalna kontaktna točka. To pa zelo imamo precej, to poteka zelo na naši notranji ravni, se pravi, da vsi, ki smo predstavniki držav, se pravi, ko ima neka država ali sprejema nek zakon, na njih nekaj zanima, oni povprašajo vse nas, kako je to urejeno v naših državah ali pa če ga zanima določena država. In potem mi dajemo odgovore ali sami, če vemo, ali poprašamo naše nacionalne eksperte. In tudi jaz lahko na ta način poprašam njih, kar tega se pa seveda poslužujemo. Zdaj mogoče še zadnja stvar, kot sem rekla, trenutno se okoli 60, ti ljudje prihajajo, odhajajo, rečemo, da mogoče nas je 50, ključno za nas, ki nas je 27, tako kot vidite, je zelo malo osebja, ne? Normalno delovanje ste pričakuje leta 24, to računa pa kot vidite, koliko je, 24 milijonov za letošnje leto. To bi bilo to z moje strani. Gospod predsednik, vam pa čestitke. Hvala lepa. Zahvaljujem se magistrici Polomi Grobelnik-Jurjevič. Sedaj pa predno odprem razpravo državnih svetnic in svetnikov, vas bi želel tako predlagati, da bi najprej državne svetnice in svetniki postavljali vprašanja. Gospa Grobelnik-Jurjevič bo počakala na svoje mesto, da se ta vprašanja zvrstijo. Potem mi dali pa možnost, da v 20 minutah na ta naša eventualna vprašanja odgovori. Če se strinjate, bi tudi za svetnike in svetnice imeli 20 minut za vprašanja. Torej, državne svetnice in svetniki, odpiram razpravo. Želi kdo kaj vprašati? Državni svetnik Igor Antauer, izvolite, imate besedo. Hvala lepa, lepo zdrav vsem za dinamično predstavitev. Eno vprašanje imam, ki me je zbodlo, že ko sem gledal slajde, se to seveda ni vprašanje te predstavnice. Eden od problemov, ki se javlja v relaciji med nacionalnim in evropskimi organi, je zelo problematično zastopanje nacionalnih interesov. Zdaj imamo enega predstavnika, ne? Kdo je to zdaj predstavnik? Je to predstavnik vlade, če je to predstavnik vlade, jasno. Kje so potem ostali socialni partneri? Potem imamo 10 iz reprezentativnih evropskih, ne, ki vemo, kako je, tam, ne vem, Business Europe je zelo agresiven pa močan, tale ta nauka je bivši un za malo gospodarstvo, gan kjer ni. In tu bomo imeli resen problem. Resen problem zaradi tega, ker bo ta neuravnoteženost. Ne. Če želimo, to seveda ne boste vi rešili, noben drug, ampak tu bomo imeli problem, če bomo hoteli, da bodo zadeve tako, da bodo socialni partneri res enakopravno vključeni. Jaz razumem, da je seveda predstavnik in ta, ki je od stafa tam predstavnik inšpektorata za delo, pa vendar v odborih vem, kakšen cirkus je bil na področju bordo evropskih agencij, ko so jih hoteli skresati, pa so potem ugotovili, da to ne bo dober. Tukaj je pa očitno kot nova agencija se to že zgodilo. Ne? In tu ne bo dobro. Ne bo dobro zaradi tega, ker bo zadeva postala zbirokratizirana z zelo majhnim vplivom socialnih partnerjev. Na to mi ni treba odgovarjati, ker je to seveda predmet tistega, ki je uredbo določil. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Igorju Antauerju. Ima še kdo kakšno vprašanje? Da. Državni svetnik Jože Smole, izvolite. Torej, hvala za to predstavitev, je bila res odlična in seveda izjemno me veseli naše sodelovanje v tej agenciji. V svoji predstavitvi ste namenili tudi en del temu, da kdo so seveda vse partnerji v slovenskem prostoru, s katerimi boste komunicirali in seveda s katerimi boste tudi usklajevali mnenja, predvsem pa
ko se podarila tudi to transparentnost in pa seveda, da bomo s tem, kar pričakujem kot socialni partner in pa seveda tudi aktiven činitelj v tem dialogu, da bodo tudi posamezni predstavniki dobili tudi en širši pogled, ker mislim, da je to eden največjih problemov, ki jih imamo ta trenutek na tem področju. To pa je, mi vemo, kako je v naši vasi, vemo tudi, kako bi rada imela ena majhna skupina, kaj je urejena. To, da smo pa, da je pa ena največjih dosežkov enotni evropski trg in s tem seveda tudi dostop do dela transparentno, kaj je normalno, kaj ni normalno, kaj je dovoljeno, kaj je prepovedano in da ni prepovedano in da seveda trditve, ki jih zvere znova poslušamo, kako je narobe vse, kar ni tako, kot je bilo pred 20 leti in več. Tudi tukaj jaz vidim vašo zelo pomembno vlogo in seveda, če boste uspeli najti stik, kot ste rekli, tako z ekonomsko-socialnim svetom, z to predstavitvijo in seveda potem tudi delovanje v času tega vašega mandata, kot tudi seveda ostalimi predstavniki, potem seveda bo vaše delovanje več kot dobrodošlo in jaz zelo, zelo pozdravljam in se veselim sodelovanja. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Jožetu Smoletu. Na daljavo so za besedo se prijavili Ladislav Rožič, Branimir Štrukelj in Lidija Jerkič. Seveda delodajalci in delojemalci imajo tu svoje vprašanje. Jaz bi samo prosil, glede na to, da smo časovno omejeni, da čim bolj koncizno zastavljate svoje vprašanja oziroma pripombe, tako da bomo lahko utegnili slišati tudi odgovore v tem času, ki nam je razpolago. Ladislav Rožič, izvolite, imate besedo. Hvala, gospod predsednik. Očitno smo res socialni partneri zainteresirani, da ne nazadnje se neka kontrola na tem področju vrši tudi na evropskem trgu. Strinjam se, da je evropski trg enovit trg, da, tako kot je kolega Smole rekel, da živimo zdaj vsi v eni vasi in mi smo še neka posebna vas v Sloveniji, ker bi želel, da točno vemo, kaj je dovoljeno in da kaj je napisano. Dejstvo je, da se socialni partneri srečujemo z različnimi pogledi in sicer konkretno v trgovini z uvozom delavcev iz drugih držav Evropske unije, na primer iz Slovaške, za katere kasneje ugotovimo, da so delavci iz Srbije, katere so slovaške agencije najele in jih kot evropske delavce pošiljajo po Sloveniji. Mislim, da neka pravila bi morala veljati in za celo Evropo enaka in tudi so in menim, da ta organ bi mogel ta pravila tudi sodelovanju z socialnimi partnerji nekako preverjati. Dejstvo je, da v tem kontekstu, ki sem ga zdaj omenil, so škodovani tako slovenski delodajalci in tudi slovenski delavci, ker pač je neka dampinška cena iz države, kjer je nižja cena dela, sicer v Sloveniji potem omogočena. Zato se veselim sodelovanja s to agencijo in upam, da bomo take anomalije, ki se pojavljajo in ne nazadnje so se pojavljali delavci iz Slovenije v Nemčiji, ki so delali po dampinških cenah in smo bili zaradi tega ukrcani že na vseh nivojih Evropske unije, zaenkrat smo jih preprečili. Ampak kako dolgo bo to trajalo, kako bomo to kontrolirali, je pa stvar nas vseh in tudi našega sodelovanja verjetno zdaj s to agencijo. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Ladislavu Rožiču. Besedo ima državni svetnik Branimir Štrukelj. Hvala lepa, predsednik, za besedo. Tudi sam se zahvaljujem za to predstavitev in imam dve vprašanje. Prvo vprašanje je povezano s tem, kar je kolega Rožič že nastavil, ne, če kar vzamem za primer, ki ga je omenjal kolega Rožič, torej srbski delavci, ki so v resnici pod krinko slovaških delavcev v Sloveniji, recimo, ali v tem primeru, če bi socialni partner, sindikat, centrala
opozoril na to agencijo, ali bi ona bila dolžna intervenirati oziroma preveriti, kaj se tukaj dogaja. Skratka, če posplošim, vprašanje je, na kakšen način lahko na nacionalni ravni organizirani socialni partneri, v tem primeru sindikati oziroma delodajalske organizacije, intervenirajo v primerih, ko ocenjujejo, da bi morala agencija poseči ali z inšpekcijskim nadzorom ali čemerkoli, kakšno sploh je to polje teh inšpekcijskih nadzorov potem na ravni posamezne države. Zdaj, in drugo, pa tisto, kar je pa kolega Smole izpostavil, sem tudi sam, zdaj, kako bojo definirani tisti, recimo pri izmenjavi informacij oziroma komunikaciji, kdo bo definiral tisti, ki so kvalificirani nacionalni partneri, pa naj gre za sindikate ali za delodajalske organizacije, ki so, rekel, kvalificirani, da komunicira agencija z njimi, oziroma kako bo agencija to opredeljevala, ali ima že izdelane protokole za to, ali je to še vse work in progress, recimo, če povem po domače slovensko. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Branimirju Štruklju, besedo ima državna svetnica Lidija Jerkič. Ja, lepo pozdravljeni. Zdaj, pridružujem se pri vprašanjih predhodnikom, seveda pa dodajam še kakšnega svojega. Najprej veseli me, da se je ustanovil tak organ. Se imamo na tem področju zagotovo velik manko in zagotovo je to tudi rezultat sprejetega evropskega stebra socialnih pravic. Mene veseli, da je Evropska komisija dala zelo velik poudarek na tem področju. Me pa zanima dve ali pa tri stvari konkretno. Kako bodo socialni partnerji v nacionalnih državah, to je eno od vprašanj, seznanjeni morda z glavnimi ugotovitvami tega organa za delo? Ali se predvideva kakšno poročilo, ki se bo obravnavalo po posameznih državah? Drugo vprašanje, ki me zanima, je, kako bo inšpekcija, domača inšpekcija, ne, v Republiki Sloveniji zmogla očitno dodatno delo. A ne, vemo, da se ves čas pogovarjamo o podhranjenosti inšpekcijskih služb in zdi se mi, da se tukaj nalaga še eno področje dela dodatno, ali se predvideva zaradi tega kakšne dodatne zaposlitve tudi. Pa zanima me, ali je morda v obravnavi že kakšen konkreten primer povezan z Slovenijo, seveda. Hvala. Zahvaljujem se državni svetnici Lidiji Jerkič. Besedo ima državni svetnik Oskar Komac. Oskar Komac, izvolite, imate besedo. Vidimo vas in slišimo, ne, slišimo vas ne, vidimo vas. Prosim, če še vklopite zvok. Še vedno ni zvoka, prosim, poskusite še malo. Oskar, ne slišimo vas. Zvoka ni. Če se strinjate, dajte še malo poskusiti. Oskarja Komca smo izgubili. Predlagam, da gremo z razpravo naprej. Ima tehnične težave. Ima še kdo kakšno vprašanje? Aha, Oskar Komac je ponovno z nami. Lahko? Ne, ne slišimo vas, na žalost. Žal. Se opravičujem. Ima še kdo kakšno vprašanje? Če ne, bi tudi jaz zastavil eno vprašanje. Če se ne motim, včeraj sem na družbenih omrežjih zasledil informacijo, da so direktori treh gospodarskih družb, registriranih na teritoriji Republike Slovenije,
oškodovali večje število delavcev, večinoma iz držav s poreklom in z državljanstvom držav, ki niso članice Evropske unije, in sicer tako, da jim več let niso izplačevali oziroma za njih uplačevali prispevku. Zdaj, postopek v Sloveniji je popolnoma jasen, inšpekcijski nadzor nad temi delodajalci, izrekanje glob, ni mi pa jasno, kako bodo ti delavci prišli do svoje delovne dobe in do socialne varnosti. Moje vprašanje, ki ga naslavljam na vas kot predstavnico ELE, je, ali ima ta organ, ki se ukvarja pretežno z odnosi na trgu dela znotraj Evropske unije, tudi kakšne, recimo temu vsaj želje po sodelovanju z državami, ki niso članice Evropske unije, vendar je iz teh držav napotenih na delo v Evropsko unijo največ delavcev in je največ delavcev iz teh držav nečlanice Evropske unije tudi oškodovanih v primerih nepoštenih delodajalskih praks, s čimer se povečuje tudi nelojalna konkurenca znotraj evropskega trga. In zadnje konkretno vprašanje, nekoč sem v tem državnem svetu izjavil, da me je sram, da sem Slovenec, ko smo delavce Vegrada brez plačila poslali domov in se ni zgodilo potem nič. Pomagali so pa graditi to Slovenijo. Mene pa zdaj zanima konkretno, če država, Republika Slovenija, omogoči poslovne prakse, pri katerih so neposredno materialno oškodovani delavci iz držav nečlanic Evropske unije, ali obstaja mehanizem, da država Republika Slovenija zaradi svojega neukrepanja, zaradi katerega koli razloga, materialno odgovarja in tem delavcem izplača tisto, kar bi jim država s svojimi mehanizmi morala zagotoviti kot njihovo elementarno pravico. Ker če ne bomo dosegli tega, da bodo države in njihovi nadzorni sistemi učinkovito izpolnjevale svojo dolžnost do delavcev, ki gradijo Evropo, pa niso državljani Evropske unije, potem imamo lahko še toliko organov, pa bomo v bistvu nova kolonialna sila. Vsi, ki čakajo na vstop v Evropo ali pa nikoli ne bodo vstopili vanjo, bodo pa kolonizirani na tak način, da ne bomo šli več tja po delovno silo. Silo, ampak bodo oni prišli sem po prisili s trebuhom za kruhom, mi pa omogočamo s tem brezobzirno izkoriščanje. Poznavajoč slovensko pravosodje in način delovanja, verjamem, da bodo globe tem delodajalcem izrečene, verjamem pa tudi, da bodo ti delavci napoteni na civilne tožbe in da jim ne njihovo poznavanje pravnega reda, ne njihovo materialno stanje ne bo omogočilo, da sodne procese pripeljejo tako daleč, da bodo dobili odškodnino za izgubljena leta, za neplačano delo. Dvomim, da bodo slovenski sindikati lahko te delavce zastopali že po naravi stvari, so razpršeni po teritoriji bivše Jugoslavije. Dvomim pa, da imajo tudi sindikati, ki zastopajo delavce v teh državah, od koder prihajajo, da imajo kakršenkoli interes se z njimi ukvarjati v boju s slovenskimi sodnimi mlini. Torej, vprašanje je konkretno. Ali ta organ sodeluje tudi z državami nečlanicami Evropske unije, kjer je največ zlorab v Evropski uniji teh delavcev? In če se bo ta organ vključil tudi v to dogajanje, s katerim smo bili seznanjeni v zadnjem času, pa na kakšen način. Konec koncev, mene kazen za te, ki so to počeli, niti ne zanima toliko. Bolj me zanima, koliko bodo ti delavci dobili odškodnine in na kakšen način. To je pa konkretna implementacija tega, kar ne bi ta organ po mojem mnenju počel. In kot obrtniki rečemo, factum est fabre, izdelek je dejstvo. In če izdelka ni, ni tudi mojsterstva. Hvala lepa. Želi razpravljati kdo?
Spoštovana magistrica Polona Grobelnik Jurjevič, jaz vam zdaj dajem možnost, da odgovorite na ta vprašanja, ki ste jih dobili državni svetnici in svetnikov. Če na katero vprašanje ne bo odgovora, imate možnost nam odgovoriti seveda v nekem doglednem roku v pisni obliki. Hvala. Hvala za vaše vprašanje. Mislim, da nekatera veste, da je skoraj nemogoče odgovoriti, zato ker ni za to pristojna ni ne ELA, ni pristojni inšpektorat, pristojna je mogoče zakonodajna veja v Sloveniji. Vprašanje pa je, koliko je, zdaj kako narečem, volje in interesa, da se določene stvari spremenijo. Bom začela kar z prvimi vprašanji, z gospodom Antauerjem in z gospodom Smoletom, pa tudi naprej. Mislim, da je ta sama vloga socialnih partnerjev, a ne v ELI, v Evropskem organu za delo. Moram reči, da to ni tripartitna organizacija, kot smo navajeni, a ne mogoče ze strani ILA, mednarodne organizacije za delo, kjer je zastopanost popolnoma uravnotežena. Prav tako ne kot naprimer v ekonomski socialni svet, ker so predstavniki vseh treh področji. A ne. Vsekakor pa ni se pozabilo na socialne partnerje, ne, kot smo prej videli, tudi sedijo v samem upravnem odboru, imajo neko moč, da opozorijo in pa kot v skupini deležnikov, ne, v drugi skupini, ki dajo svojo, ki imajo svojo svetovalno vlogo. Zdaj, kot sem že prej razlagala, organ je v fazi ustanavljanja, potrebno je dati čas organu, da se tudi skristalizira, kaj bo lahko doprineslo temu evropskemu prostoru. A ne. Moram pa poudariti, da jaz osebno, a ne, kot mogoče zato tudi sem bila izbrana za nacionalnega uradnika za zvezo, a ne, že odprej dobro sodelujem, pa poznam kar nekaj predstavnikov sindikatov in delodajalcev. Zdaj, ko se organ postavlja na noge, imamo veliko takih vprašanj, ljudje niso eksperti za vse, ne? Zelo velikokrat se obrnem na sindikate in jih povprašam. In tudi jih povabim, zelo velikokrat jih povabim, mogoče ja, moja kriv, da še nismo prišli do te točke, ne? Da bi tudi na ekonomski socialni svet naslovila en dopis, a ne, ker bi tudi si tudi socialni partner lahko imenovali neko kontaktno točko, s katerimi bi lahko sodelovala, a ne, ker zdaj nimam vseh povezav, ampak z njimi že sodelujem, jih tudi poprašam za mnenje in tudi povabljam na razne seminarje, konference, delavnice oziroma posredujem, kar se mi zdi, da bi se jih dotikali oziroma kar je za njih pomembno. In to sodelovanje je zelo dobro, moram reči. Zdaj gospod Branimir Štrukelj je izpostavil, kaka je vloga, čeprav razumem, vloga pri inšpekcijskih nadzorih. A ne? Se pravi, socialni, ja, države lahko predlagajo, da dajo pobudo, socialni partnerji pa lahko predlagajo. A ne? Te pobude, če govorimo za čezmejne inšpekcijske nadzore. To pomeni, vsekakor je pa pomembno, da se prvo, jaz sem prepričana tudi naš inšpektorat, a ne? Če bi se nekje zaznalo, ni vsaka pobuda oziroma vsak predlog dobrodošel, bi temu rekel, mislim, ni dobrodošel, seveda vsak posameznik je pomemben, ampak pomembno je, da gre za take pobude, kjer je vključenih večje število delavcev, kjer so kršene pravice večjem številu delavcev in tam, kjer gre nam mogoče za nekega, kjer gre za hujše kršitve. O tem smernice oziroma te ocenitve na ta merila je naredil organ za delo, a ne, ko se bo presojo. Oziroma vse določene pobude so že in potem moram povedati, da določeni ti čezmejni nadzori so že v fazi, že potekajo, ne, med določenimi državami članicami. In sem prepričana tudi, če bi se socialni partnerji opozorili inšpektorat oziroma nas in podali potem preko našega, se dogovorili v Sloveniji, da bi lahko potekal, da bi lahko se izvedel tudi tak nadzor, ker je to v interesu vseh. Ne? Zdaj, kako naprej,
Ja, se pravi, da vloga socialnih partnerjev vsekakor ni zanemarljiva, lahko pa, kot sem rekla, imamo se pa nacionalni sindikati, predstavniki delavcev, nacionalni predstavniki delodajalcev se povezujejo z evropskimi in preko njih dajejo mnenja in mislim, da njihov glas je slišan. Zdaj, če bodo socialni partnerji pod socialnih državah, če bo izdano kakšno poročilo, če bodo seznanjeni z samim delom, tukaj žal danes tega odgovora nimam, lahko pogledam in naknadno sporočim, to res ne vem. Zdaj, kar se tiče IRSD, a bo to dodatna obremenitev inšpektorata, mislim, da lahko tudi moj, da lahko glavni inšpektor pove, da to so dodatne obremenitve. Vsekakor pa mislim, da je inšpektorat, ne mislim, vem, da je inšpektorat pripravljen sodelovati tudi v teh raznih čezmejnih akcijah, kot sem rekla, to so neke dobre prakse, ki se pokaže potem tudi drugim, ne samo zdaj kršiteljem, da imamo neko, da lahko nekaj spremenimo, ampak tudi ostalim, da je potrebno določena pravila upoštevati. Če obravnavi kakšen konkreten primer, če govorimo v Republiki Sloveniji, nasplošno so prišle pobude strani držav članic, letos predvsem, ker se teče ta kampanja o sezonskem delu, so se države skoncentrirale na čezmejne inšpekcijske nadzore v kmetijstvo in pa v živilski industriji. Mi se tukaj zraven zaenkrat še nismo dali nobene pobude in tudi je nismo še prijeli. Je pa bilo takoj na začetku ustanovitve, se pravi tistega oktobra 2019, mislim, da tam nekje, je prišlo strani sindikatov 5 pritožb čez Slovenijo, ampak v tem času inšpektorat je vsa ta podjetja kljub vsemu, da takrat, če ni bilo mehanizmov, ELA ni prišlo do nekih čezmejnih nadzorov, nismo sodelovali, Slovenija ni sodelovala preko ELA z drugimi državami, vsekakor je pa naš organ izvedel določene inšpekcijske nadzore in lahko povem, da je en primer se na primer navezoval za Avstrijo, še vedno poteka. Tudi avstrijski organi so svojo nalogo vzeli zelo resno in zelo dobro z njimi sodelujemo. Tako da ti primeri se zdaj počasi zaključujejo, ni pa prišlo do čezmejnih nadzorov, konkretnih. Zdaj, kakšna, ko sem pregovorila še v tehnični, to mogoče, če vas zanima, kakšne ti nadzori potekajo, se pravi, da se ELA tudi nudi, bio na primer nadzor v Franciji, v neki farmi, in to so polja in polja, so potem prišli inšpektori in to je potrebno, ker to je bilo ogromno število delavcev, ne vem, so s policijo, z njihovimi nadzornimi organi, pa z druge države in so potem, ne vem, tudi z droni preletavali, da so ugotovili kar en kup to delavcev, sploh v kmetijstvu, ki delajo zaposleni na črno, oziroma čas je tudi govorimo o delu na črno. Pravi, da me ne sliši. Državni svetnik Komac, za trenutek smo vas videli in slišali, mogoče, ko gospa Polona Grobnik-Jurevič zaključi, damo še vam dodatno možnost, da postavite vprašanje, pa bo kar počakala po zaključku tukaj gor. Zdaj vas bi pa prosil, če ste zaenkrat lahko izklopljeni. Hvala. Se upravičujem za to intervencijo, prosim, nadaljujte. Ja, zdaj, kar zadeva državljane, tretjih držav članic, se pravi delavce. Seveda, če so ti delavci zaposleni pri nas, pri slovenskemu podjetju, oziroma je podjetje slovensko, kljub temu, da je mogoče lastnik tujec, so to slovenski delavci in spadajo pod okrilje organa, evropskega organa. Od drugih delavcih, da bi se pa nanašal prav na tretje, ki pridejo k nam delati in odidejo, da se bi pa ta pristojno širila še na druge države, izven EU pa ta organ trenutno nima pristojnosti. Se pravi, če pa pridejo k nam, če so naši delavci, seveda spadajo pod pristojnost organa. Zdaj naprej, izplačevanje prispevkov.
žal, zdaj mogoče tudi iz izkušenj, ker nekod, kar se tiče prispevkov, seveda, jaz upam, da morajo tudi delavci, mogla bi biti dožnost tudi neka obveza nas, organov, da včasih preverimo, ker obveza delodajalca je, da vsako leto da delavce v roke obračun prispevkov za prejšnje leto. Res pa je, da zelo velikrat so državljani tretjih držav niso dovolj poučeni o njihovih pravicah. Tukaj jaz vidim tudi zelo veliko vlogo s tem posredovanjem informacij in vlogo sindikatov, ker jaz vem, da sindikati, določeni sindikati imajo pod okriljem te delavce in jih gredo na teren in jih ustavljajo in jim razlagajo oziroma jim povejo, kakšne so njihove pravice. Zdaj, seveda, zelo velika se zgodi, praksa je, da podjetje gre v stečaj, denarja ni, delavci žal ostanejo brez prihodkov, če govorimo zdaj sploh o socialnih prispevkih, žal, vloga inšpektorata je samo, da lahko napiše kazen. Potem morajo še tudi drugi organi vstopiti v ta proces, od policije, od tožilstva, ker tukaj gre tudi zelo velika, če gre za hujše kršitve, tudi za kazenske, so lahko podane kazenske ovadbe. Res pa je, da mogoče sodni mlini se ne vrtijo tako hiter, ko bi mogoče delavci želeli. To mislim, da je to, da sem vam odgovorila na vaše vprašanje, mogoče sem kakšno pozabila, ne vem. Če dovolite samo še trenutek, Oskarju Komacu dajem besedo, če vam želi zastaviti še vprašanje. Oskar Komac, izvolite, lahko zastavite vprašanje oziroma pripombo. Hvala za besedo, se slišimo zdaj. Sedaj pa da, izvolite. Ja, jaz se upravičujem za tist vložek, prej sva s Primožem govorila po telefonu, pa je mogoče spadlo malo neprimerno ali kakorkoli. No, skratka, jaz imam samo eno vprašanje. Že pred časom je bila veliko govora o tako imenovani zeleni karti oziroma zeleni socialni karti, ki bi jo dobili vsi delavci, ki so napoteni v sklopu Evropske unije in na tej kartici bi bili praktično vsi podatki, ki bi se lahko preko čitavcev pravzaprav potem odčitali in bi imeli seveda inšpektorje v katerikoli državi enake pogoje kontrole oziroma bi vsi imeli te podatke, ki bi se črpali z neke enotne baze. Jaz sprašujem, ali se še vedno razmišlja v tej smeri, ali je tukaj že prišlo do kakšnega premika, če pa ga ni oziroma tega razmišljanja ni, bi predal pobudo, da se, bom rekel, ta debata ponovno obnovi in se jo poskuša tudi spraviti v prakso. Sam to hvala. Ja, zdaj to zagotovo ni pristojnost tele, to so pristojnosti, predvidevam, da Evropske komisije in potem posamečnih držav članje, da se o tem odločijo, tako da jaz na to res ne morem dati odgovora in verjetno bo gospod, bo to vprašanje potrebno nasloviti na druge organe oziroma druge osebe, ki so za to pristojni. Žal. Gospa magistrica, hvala lepa za vaše odgovore in za predstavitev dela organa. Hvala tudi vam, kot pa sem na začetku mogoče še enkrat bi povdarila, da pa če treba dati malo časa, časa vsakem zadevi, ko se nekaj novo postavlja, da se stvari skristalizirajo, pa potem, da se vidi, kam se je prišlo, kaj so prednosti, kaj so mogoče celo slabosti. Hvala vam. Hvala lepa. V zvezi s časom bi jaz pokomentiral samo tole, gledajte, da lahko nekdo na teritoriji Republike Slovenije opravlja gospodarsko dejavnost z velikim številom zaposlenih in več let ne plačuje prispevku in to uide nadzoru, se mi zdi pa, da za leto 2021 je to pa nekaj, kar je zame nepojmljivo. Če vam dam samo eno primerjavo, jaz sem v Državnem svetu zastopnik obrtnikov. V občini Grosuplje sta mati in hči opravljali gostinsko dejavnost in sta na podlagi izdajanja računov, davčno evidentiranih računov, je bilo ugotovljeno, da opravljata svojo dejavnost oziroma da delata čas, delovni čas.
predpisan v zakonih kot varstvo delavcev in sta bili samo zaposleni mati in hči. Na koncu sta plačali globo, ker ste delali preveč. Preverljivo. Z imenom, priimkom, naslovom in registrsko številko dejavnosti vam lahko to dokažem. Istočasno v Republiki Sloveniji vprašanje, ki ga zastavljam že 13 let vsakokratni vladi Republike Slovenije, koliko tujih gospodarskih družb, koliko delavci upravlja na teritoriji Republike Slovenije gospodarsko dejavnost, ne zna na to vprašanje nihče odgovoriti. Nihče, ker nihče tega ne spremlja. Kako plačujejo davke, kako plačujejo delavce, pa vidimo potem, ko ugotovimo, da nekaj let niso plačevali delavce. Za primer pa izpostavim Republiko Avstrijo. Republika Avstrija od slovenskih delodajalcev, ki so napotovali delavce na delo v Avstrijo, zahtevala ne samo izplačilne liste, ampak tudi bančne izpiske, da so svoje delo dobili plačano. Učinkovitost brez primere. In še enkrat bom rekel, obrtniško geslo je factum est fabre, izdelek je dejstvo. Torej, še enkrat hvala lepa za vaše odgovore in pojasnila. Spoštovane državne svetnice in svetniki, ugotavljam, da se je državni svet seznanil z Evropskim organom za delo in njegovimi nalogami. Gospe magistrici Poloni Grobelnik Jurjevič se prav lepo zahvaljujem za udeležbo na današnji seji državnega sveta. Želim vam še naprej uspešno delo v okviru Evropskega organa za delo. Vse naše pripombe in vprašanja prosim zamite dobronamirno. Želimo, da bi organ dobro deloval. Svoje pripombe smo podali zaradi tega, da bi povečali vašo željo po učinkovitem delovanju tega organa in seveda dali nek prispevek z vidika stanja v Sloveniji in dogajanja v Republiki Sloveniji. Hvala lepa za vašo udeležbo, prav tako se zahvaljujem glavnemu inšpektorju Inšpektorata Republike Slovenije za delo, gospodu Jadranku Grliču. In s tem zaključujem 4. točko dnevnega reda. Hvala za vašo udeležbo. Spoštovane državne svetnice in svetniki, sedaj se je pa res iztekel 2-urni rok za prevetritev ne naših stališč, ampak dvorane. Za 10 minut prekinemo 41. redno sejo Državnega sveta Republike Slovenije. Dvorano bomo prevetrili, zato vas prosim, da zapustite svoje prostore. Okrepčilo je v preddverju. Sejo bomo nadaljevali ob 15. uri in 10 minut. Spoštovane državne svetnice in svetniki, nadaljujemo z 41. sejo Državnega sveta Republike Slovenije. Prehajamo na obravnavo 5. točke dnevnega reda, predlog mnenja k predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o pravilih cestnega prometa, druga obravnava EPA 1569, pomišljaj rimska 8. K 5. točki dnevnega reda so povabljeni, oziroma z 5. točke dnevnega reda se udeležujejo nadaljavo gospa Monika Pintar-Mesarič, generalna direktorica direktorata za kopenski promet, ministrstvo za infrastrukturo, magistrica Andreja Knez, sekretarka na direktoratu za kopenski promet, ministrstvo za infrastrukturo in gospa Brigita Miklavc, se upravičujem, če je nepravilno naglašeno, Miklavc ali Miklavc, sekretarka direktorata za kopenski promet, ministrstvo za infrastrukturo. Predlog zakona je objavljen na spletni strani Državnega zbora, prejeli ste ga po elektronski pošti 2. junija, sklice današnje seje. Obravnavala ga je Komisija za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. Poročilo komisije k predlogu zakona ste prejeli po elektronski pošti prav tako 2. 6. 2021. Predlog mnenja Državnega sveta k predlogu zakona ste prejeli prav tako po elektronski pošti in sicer 4. 6. 2021. Prosim vas, če ima kdo kakšen mora biti amandma k predlogu zakona, predlogu mnenja Državnega sveta, da ga vložite v pisni obliki. Sedaj pa sprašujem, ali želijo besedo predstavniki Ministrstva za infrastrukturo za obrazložitev predloga zakona. Če da, se prosim prijavite.
Da, izvolite, imate besedo, prosim, da še vklopite zvok in sliko. Ministrstvo za infrastrukturo, prosim, če vklopite zvok in sliko. Imamo težave z vzpostavljanjem zveze z Ministrstvom za infrastrukturo. Pri testiranju povezave smo ugotovili, da je možna. Predpostavljam, da bomo v kratkem času jo vzpostavili. Prosim vas za trenutek potrpljenja. Ministrstvo za infrastrukturo, vidim, da ste prijavljeni k besedi, sedaj imamo tudi vašo sliko, lahko še kaj spregovorite za preverjanje. Hvala lepa, tudi zvok je odličen, prosim, imate besedo. Hvala lepa, lep pozdrav strani Ministrstva za infrastrukturo. Naj uvodoma opravičim ministra Vrtovca, ki je službeno odsoten, tako da bomo, tako se že uvodoma povedali, predstavili zakon MET3 in sicer Andreja Knez in Brigita Miklovc. Spoštovani, nakratko bi predstavila, kaj so bistvene novosti novele zakona o pravilih cestnega prometa. In sicer, zakon o pravilih cestnega prometa se spreminja oziroma dopolnjuje s posameznimi zakonskimi določbami, s čimer se zasleduje glavne cilje prometno-varnostne politike v državi in sicer strožjo obravnavo voznikov, ki ne upoštevajo pomena posebnih svetlobnih in zvočnih znakov, nameščenih na vozilih s prednostjo, za spremstvo in v spremstvu. Strožjo obravnavo voznikov, ki se priključijo vozilu s prednostjo, za spremstvo in v spremstvu ali jih prehitijo. Strožjo obravnavo voznikov, ki med vožnjo uporabljajo naprave, ki zmanjšujejo slušno ali vidno zaznavanje ali zmožnost obvladovanja vozila. Določanje primerne bočne razdalje metra in pol pri prehitevanju kolesarjev, voznikov lahkih motornih vozil in voznikov mopedov, katerih konstrukcijsko določena hitrost ne presega 25 km na uro. Z določanjem pravil ravnanja v območju skupnega prometnega prostora in na površinah za pešce in kolesarje. Z določanjem pogojev za udeležbo lahkih motornih vozil v cestnem prometu. Z določanjem pravil ravnanja ob rdeči luči na semaforju in prometnem znaku za vožnjo desno ob rdeči luči na semaforju. Z razširjenjem pooblastil občinskim redarjem in cestninskim nadzornikom. Poleg ukrepov, ki zasledujejo temeljne cilje prometno-varnostne politike v državi, se z novelo zakona o pravilih cestnega prometa določajo tudi odgovornost lastnika ali imetnika pravice uporabe vozila v primeru storitve prekrška, pogoji za preizkušanje avtomatiziranih vozil, pogoji za parkiranje vozil na počivališčih avtocestnih hitrih cest, označitev oseb med hojo po avtocesti in hitri cesti, pravila ravnanja v cestnem prometu za vozila policije in slovenske obveščevalne agencije pri upravljanju posebnih nalog, označitev živali po noči ali v zmanjšanju vidljivosti v cestnem prometu, zavarovanje otrok manjših od 1,40 m ali lažjih od 36 kg med vožnjo v motornem vozilu z zgrajenim zadrževalnim sistemom, pravila ravnanja ob uporabi psihoaktivnih zdravil med vožnjo, preverjanje psihofizičnega stanja neposrednim udeležencem prometne nesreče z izjemo otrok ter dolžnostna ravnanja o prometni nesreči. Skladno s prejeto pobudo državnega svetnika Danijela Kastelica za podporo predlogu amandmaja k 21. členu predloga zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o pravilih cestnega prometa vas seznanjamo, da Ministrstvo za infrastrukturo podpira predlagani amandma državnega svetnika in ga je skupaj s predlogi ostalih amandmajev že posredovala v soglasje Vladi Republike Slovenije. Hvala lepa. Zahvaljujem se vam za to predstavitev, gospa generalna direktorica direktorata za koparski promet Monika Pintar Mesarič. Poročilo pristojne komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj bo predstavil državni svetnik magister Igor Velov. Izvolite, imate besedo. Hvala. Komisija za lokalno samoupravo in regionalni razvoj podprla predlog zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o pravilih cestnega prometa. V sami razpravi se je pa debata odvijala okrog dveh točk. Prva je ta, da Skupnosti občin Slovenije in Sindikatu občinskih redarjev Slovenije pač kljub prizadevanju ni uspelo, da bi
zakonsko, da bi jim zakonsko omogočili uporabo posebnih zvočnih znakov in modre svetilke, s čimer bi se njihova vozila uvrstila med vozila s prednostjo. To seveda si želijo zato, ker upravljajo vrsto nalog prenesenih s policije na njih. Z ministrstva so nam pojasnili, da so se posvetovali tudi s predstavniki policije in prišli so do zaključka, da občinskega redarstva ni moč enačiti s policijo in zato ne more upoštevati navedenega. Debata se je potem oziroma razprava odvila okoli parkirnih prostorov, ki so označeni za uporabo gibalno oviranih, se pravi za invalide, predvsem na predlog kolega Danijela Kastelca. Tukaj je bilo izpostavljeno, da se v praksi ugotavlja, da parkirajo zdravi, da parkirajo spremljevalci takrat, ko ni upravičencev v vozilu, se pravi gibalno oviranih, da bi bilo mogoče smiselno obdobno tudi preveriti upravičenost teh kart, zato ker ko jo nekdo enkrat dobi, pač ima neomejeno časovno dimenzijo in se lahko tudi zlorablja. Potem, da se naj poostri nadzor pri uporabi tega, tako strani redarjev kot policije in pa naj se še bolj intenzivno ozavešča javnost, kljub temu, da obstajajo neke nacionalne akcije, ki jo vodi Agencija za varnost prometa in redarstva in šole vožnje in tako naprej. Tako da vse to, kar sem zdaj povedal, je nekako na koncu bil en skupek, na podlagi katerega je komisija pozvala Ministrstvo za infrastrukturo, da pouči, da prouči podana opozorila glede parkiranja na prostorih, ki so rezervirani za invalide, ter jih smiselno upošteva v pripravi prihodnih sprememb zakona. Na koncu je seveda sledila še ena pobuda kolega Danijela Kastelica, direktorica direktorata z ministrstva je pa prej povedala, da je bilo to upoštevano, tako da se ne bom ponavljal. Hvala. Zahvaljujem se poročevalcu komisije, magistru Igorju Velovu. Sedaj pa sprašujem, ali želijo o predlogu zakona razpravljati predstavniki interesnih skupin. Ugotavljam, da ni prijavljenih razpravi. Odpiram razpravo za državne svetnice in svetnike. Izvolite, želi kdo razpravljati? Ni želja po razpravi. Skladno s 43. členom poslovnika državnega sveta razpravo zaključujem. Sedaj pa sprašujem, ali želijo predstavnice in predstavnik ministrstva, samo predstavnice ministrstva za infrastrukturo podati kakšno dodatno obrazložitev. Ugotavljam, da ne. Lahko preidemo na glasovanje, ker tokrat razpravljamo o zakonskem predlogu, je možno obrazložiti tudi svoj glas. Želi kdo obrazložiti glas? Ugotavljam, da ne. Na glasovanje dajem predlog mnenja Državnega sveta k predlogu zakona o spremembah in dopolnitvah zakona o pravilih cestnega prometa. Druga obravnava EPA 1569/7, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Pozor, glasujemo. Glasovanje je zaključeno. Prisotnih je 35 državnih svetnic in svetnikov. Za je glasovalo 30, proti ni glasoval nihče. Tako ugotavljam, da je predlagano mnenje državni svet sprejel s 30 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo zaključili 5. točko dnevnega reda. Zahvaljujem se predstavnicam ministrstva za sodelovanje pri današnji seji in predstavitev predloga zakona. Mi pa prehajamo na 6. točko dnevnega reda. Predlog zakona odpravi krivic zaradi izbrisa pravnih oseb iz sodnega registra v obdobju 23. julija 1999 do 16. novembra 2011, zakonodajna inicijativa. Pobudo državnega svetnika Mitje Gorenščka za sprejem predloga zakona ste prejeli po elektronski pošti s sklicem seje 2.6.2021. Zakonodajno inicijativo je obravnavala Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance. Poročilo komisije ste prejeli po elektronski pošti prav tako 2.6.2021 sklicem današnje seje. Predlog sklepa državnega sveta v obliki predloga zakona pa ste prejeli po elektronski pošti 4.6.2021. Prejeli smo tudi stališče interesne skupine delodajalcev v zvezi z tem zakonskim predlogom.
Prosim, da mora biti na amandmaje k zakonodajni inicijativi vložite v pisni obliki. Sedaj pa sprašujem pobudnika za sprejem predloga zakona, če želi predstaviti vsebino zakonodajne inicijative. Da. Besedo ima državni svetnik Mitja Gorenšček. Izvolite. Predsednik, hvala za besedo. Spoštovane svetnice in svetniki, dovolite, da vam preberem obrazložitev predloga zakona. In sicer med leti 1999 in 2011 je bilo na podlagi določb zakona o finančnem poslovanju podjetij in zakona o finančnem poslovanju postopkih zaradi insolventnosti in prisilnem prenehanju izbrisanih med 17 in 25 tisoč zasebnih podjetij. Izbris je bil izveden po uradni dolžnosti na podlagi neizpodbitne zakonske domneve, da so družbeniki oziroma delničari prevzeli neomejeno solidarno odgovornost za plačilo obveznosti izbrisane družbe. Taka ureditev je nasprotovala ustaljenim pravilom korporacijskega prava in je družbenikom izbrisanih družb povzročila nedopustno škodo. Iz predloga zakona o finančnem poslovanju podjetij izhaja, da je bil sprejet za to, da bi se sanirala opustitev sodišč, ki niso po uradni dolžnosti začenjale postopkov stečajev in likvidacije družb, čeprav bi to morala. Iz stališč Evropskega sodišča za človekove pravice izhaja, da morajo za posebne ukrepe države, ki spreminjajo omejeno odgovornost družbenikov kapitalskih družb v neomejeno osebno odgovornost obstajati izjemne okoliščine. V času sprejemanja tega zakona o finančnem poslovanju podjetij niso obstajale izjemne okoliščine, ki bi neodvisno od pogojev za spregled pravne osebnosti upravičevale spremembo obsega odgovornosti družbenikov kapitalskih družb iz omejene odgovornosti v neomejeno odgovornost. Državni zbor je to problematiko obravnaval in reševal že trikrat. Vsakokrat je bilo ugotovljeno, da ureditev, po kateri družbeniki neomejeno odgovarjajo za obveznosti izbrisanih družb, nesorazmerno sankcionira družbenike. Neomejena odgovornost družbenikov za obveznosti izbrisanih družb je prenehala z uveljavitvijo zakona o postopku za uveljavitev in odpustitev odgovornosti družbenikov za obveznosti izbrisanih gospodarskih družb, vendar pa še vedno tečejo postopki zoper družbenike tistih družb, ki so bile izbrisane pred uveljavitvijo tega zakona. Družbeniki v začetku postopka izbrisa niso bili individualno obveščeni, ampak je začetek postopka bil objavljen zgolj v uradnem listu. Sklepi o nadaljevanju pravdnih in izvršilnih postopkov zoper njih pa so pogosto bili poslani na naslov izbrisane družbe in uročeni s fikcijo. Zato mnogi družbeniki niso bili seznanjeni s tem, da so družbe bile izbrisane in da so se postopki nadaljevali zoper njih vse dokler ni prišlo do zasega njihovega premoženja, sredstev na računu, izterjave prejemkov in rubeža. Dogajalo se je tudi, da spremembe v lastništvu niso bile evidentirane v sodnem registru. Ob izbrisu so zato bila objavljena imena ustanoviteljev, kar je dodatno povzročilo zaplete in vrsto sodnih sporov, saj so obveznosti izbrisanih družb bile prepisane tudi osebam, ki v času izbrisa niso bile družbeniki teh družb. Do leta 2002 prehodu obveznosti izbrisanih družb ni bilo možno učinkovito ugovarjati, od takrat dalje pa so možnost učinkovitega ugovora imeli zgolj tisti, ki so lahko dokazali, da niso bili aktivni družbeniki. Ustavno sodišče je takrat kljub temu, da korporacijsko pravo ne pozna pojma aktivni
in pasivni družbenik uvedlo, razlikovanje med družbeniki in odgovornost omejilo na aktivne družbenike. Temeljni namen nove ureditve je omogočiti pravično zadoščenje osebam, ki so s svojim osebnim premoženjem plačevale dolgove izbrisanih družb, tako da se jim vsaj delno povrne povzročena škoda. Poleg tega je upoštevan položaj upnikov, ki so na podlagi domneve, da so družbeniki prevzeli solidarno odgovornost za vse neporavnane obveznosti izbrisane družbe, pridobili pravnomočne izvršne naslove, a jih zaradi odprave škode družbenikom ne bodo mogli več uresničiti. Tistim upnikom, ki še niso v celoti prejeli poplačane svoje terjatve, se zato priznava pravica do odškodnine. Predlog določa, da lahko tako dolžniški kot upniški upravičenci uveljavljajo povračilo škode v pravnem postopku, hkrati pa jim omogoča, da s tožbo na podlagi tega zakona uveljavljajo zahtevke na temelju spregleda pravne osebnosti, ne glede na siceršnje zastaralne roke. Na podlagi tega zakona se bo lahko povrnilo le premožensko škodo, morebitno drugo škodo pa bo možno zahtevati po splošnih pravilih civilnega prava. Pri določitvi obsega povračila škode je upoštevana deljena odgovornost ter načelo pravičnosti. Popolna odškodnina se na podlagi tega predloga prizna le v primerih, kadar je bilo v izvršilnem postopku zaradi izterjave obveznosti izbrisane kapitalske družbe prodano stanovanje ali hiša, v kateri je dolžnik prebival, v ostalih primerih pa se prizna delna odškodnina. Pri določitvi pravičnega razmerja je bilo upoštevano, da bi izplačilo popolne odškodnine lahko ogrozilo tudi finančni sistem, narava premoženja, iz katerega so bile poplačane obveznosti izbrisanih družb, ter da so družbeniki imeli pravno možnost, da sprožijo postopke likvidacije ali stečaja, ne glede na to, da bi sodišča te postopke morale voditi po uradni dolžnosti. V predlogu so opredeljena pravila glede postopka in povračila škode, ter je urejeno vprašanje pravnega nasledstva v zvezi z zahtevo za povračilo škode. Ob upoštevanju posebnosti posameznih vrst postopkov je določeno, na kakšen način zakon vpliva na postopke, ki so že v teku. Posebej je določeno, da v primerih, ko upnik razpolaga s pravnomočnim izvršilnim naslovom, na podlagi katerega lahko od družbenika terja plačilo obveznosti izbrisane družbe, po uveljavitvi tega zakona na podlagi slednjega ne more več začeti novega postopka. S tem se bo družbenike izbrisanih družb razbremenilo plačila obveznosti izbrisanih družb, položaj upnikov pa je zavarovan delno tako, da so določeni kot upravičenci do povračila škode na podlagi tega zakona, delno pa s tem, da razliko do popolnega plačila svoje terjatve lahko uveljavljajo na temelju spregleda pravne osebnosti. Upravičenci naj bi praviloma imeli možnost izbire načina, na katerega bodo prejeli povrnjeno škodo. Za višje vrednosti je predvideno plačilo v obrokih, manjši zneski pa bodo izplačani v enkratnem znesku. Glede na to, da so bile izbrisani pretežno manjša podjetja, manjša družinska podjetja, ki so bila ustanovljena tako rekoč na zalogo, to je z namenom morebitne kasnejše vključitve na trg podjetništva in so pred izbrisom poslovala zgolj v minimalnem obsegu, je pričakovati, da zneski posameznih odškodnin ne bodo visoki. Poleg tega je pričakovati, da so upniki že odpisali svoje neizterjene terjatve, zato obstaja velika verjetnost, da ne bodo zahtevali odškodnine na podlagi tega zakona.
Dovolite mi, da izkoristim ta trenutek, da vas obvestim, da smo predlog zakona o odpravi krivic izbrisanih pravnih oseb obravnavali tudi na Komisiji za gospodarstvo, obrt, turizem in finance in sicer na svoji redni 47. seji dne 27. maja 2021 in predlog podprli. Zahvaljujem se predstavniku predlagatelja, državnemu svetniku Mitji Gorenšku. Sprašujem pa, ali želi interesna skupina delodajalcev obrazložiti svoje stališče. Da, besedo ima državni svetnik Igor Antaur, izvolite. Hvala lepa, gospod predsednik, še enkrat lepo zdrav. Interesna skupina delodajalcev se je danes sestala in v sklopu priprav na današnjo sejo sprejela stališče k predlogu zakona o odpravi krivic zaradi izbrisa pravnih oseb iz sodnega registra v obdobju 23.7.99 do 16.11.11, kar predstavlja tudi zakonodajno inicijativo, ki je predstavil kolega Gorenšček. Interesna skupina predlog zakona podpira, ker ocenjuje, da je treba čim prej odpraviti krivice, ki so nastale zaradi izbrisa iz sodnega registra po uradni dolžnosti. Slednji so bili bivši lastniki izbrisanih družb postavljeni v neenakopraven položaj, saj so bili zaradi uporabe instituta spregleda pravne osebnosti terjate do njih prenesene na lastnike, medtem ko so terjate do tretjih, to se pravi do svojih dolžnikov, pa ugasnile zaradi izgube aktivne legitimacije. Torej je bilo možnost vlaganja tožb in izvršb omejeno. Opozarjam, da je to predvsem v praksi pomenilo problem. Ustavno sodišče in Vrhovno sodišče sicer sprejelo neke odločitve, ki se pa v praksi niso obnesle, kar pomeni, da so ti podjetniki, ki so bili ex offo izbrisani iz registra, ostali pravzaprav na kovalu dolžnika, ki je bil legitimiran pasivno in pa upnika, ki aktivne legitimacije ni imel. Tako da ta predlog podpiramo. Hvala lepa. Zahvaljujem se predstavniku interesne skupine delodajalcev in sprašujem, ali želijo razpravljati o zakonskem predlogu predstavniki ostalih interesnih skupin. Ugotavljam, da ne. Odpiram razpravo za državne svetnice in svetnike. Državni svetnik Cvetko Zupančič, izvolite, imate besedo. Hvala lepa za besedo. Sam sem se imel v življenju priliko srečati s par ljudmi, ki jim je bila ta krivica storjena. In moram reči, da to so ljudje, ki so uničeni, dobesedno uničeni, kajti šli so skozi take kalvarije, da je zelo težko karkoli še pričakovati, da bojo te ljudje se še enkrat lahko postavili na noge. Kar lahko storimo, moram reči, da je tukaj treba nekako dati se priznanje državnemu svetu, ljudje, ki ste se ukvarjali s temi zakonim, vsaj delno popravo teh krivic, da se jim to poravna, da bojo lahko vsaj malo normalno naprej živeli, tako kot je. Nekdo mi je rekel, delal sem za državno podjetje, za podjetje, ki je večinski lasti države in ista država me je zbrisala iz registra, ker mi ni plačala, ker nisem mogel poravnati naprej, me je ista država zbrisala iz registra in danes še vedno sem dolžnik, ki tudi jaz nisem mogel plačati naprej, tistih ljudi, ki so za mene delali. Se pravi, gre za naveriga, ki je povzročila dejansko tudi vmes država in ne vem, sploh mi ni jasno meni, kako je to možno, da že prej ni nekdo rekel, lete, če smo neka pravična družba, moramo tudi pravično delati v tem smislu in še enkrat pravim, nikoli ni prepozno, da se take krivice popravijo. Tudi so ljudje, ki imajo dobljene tožbe, ki so uspeli na sodišču, pa vendar, ker firma ne obstoje, se stvar ne realizira. In še cel kup je stvari, ki jih bo treba v nadaljevanju za dobro volo rešiti in na njih upozoriti. Mogoče je še kakšen amandma, ki ga bojo mogli tudi v državnem zboru še sprejeti. Ampak vsekakor prava gesta je tudi državnega sveta, da ta zakon podpre. Hvala lepa.
Zahvaljujem se državnemu svetniku Cvetku Zupančiču. Želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Ugotavljam, da ne, se bi pa še sam oglasil k razpravi. Državni svet zopet orje ledino. Pometanja pod preprogo nečednosti, ki jih je povzročila država svojim državljanom. Pa, da ne bom tukaj imelo dramatičen vpliv, že kuze, obtožam, je vendar potrebno izreči, da smo predstavniki različnih vej oblasti zelo občutljivi na to, če nekdo ocenjuje naše delo. Da nekatere stebri oblasti izjemno ostro reagirajo, kadarkoli se postavi pod vprašaj kakovost njihovega dela. Jaz popolnoma jasno, javno povem, da je pravosodje v tem primeru popolnoma zatajilo, da je opustilo dolžna ravnanja, ni izvajalo stečaju in s tem prisililo politiko v ubiranje bližnic. Zakonodajalec je ubral bližnico, da bi prekinil dolžniške vlakce in tu so kratko potegnili tretji člen v tem trikotniku odnosov državljani Republike Slovenije, ki so se ukvarjali z gospodarsko dejavnostjo. Pa to še ni tako slabo. Slabo je to, da je bila napaka ugotovljena. Še slabše je to, da je pravosodje trmasto ustrajalo in zavlačevalo postopke, ko bi bile napake in trpljenje teh ljudi lahko odpravljene. Sodbe Ustavnega sodišča, Vrhovnega sodišča, razveljavljene posameznih členov zakona, kozmetični popravki, ki pa bistva krivice niso odpravili, kažejo na inertnost nekega sistema, ki ni sposoben ali voljan priznavati svoje napake. Jaz bom tvegal, da me osebno zopet izpostavijo kot nekoga, ki napada nek steber oblasti. Ampak, če ta steber oblasti ni sposoben priznati svojih napak in jih popraviti in trmasto žogico pošilja čez mizo zakonodajalcu, zakonodajalec je pa iz ne vem kakšnega razloga ne upa popraviti napake, pa ni pozval k odgovornosti tistega, ki je opustil dolžno ravnanje, potem je v tej državi nekaj narobe. Ne gre za evre, gre za žive ljudi, gre za njihove usode. Gre za družinska podjetja, ki so pošteno poslovala. Gre za potuho državnim podjetjem, ki so jih spravila v nezaviden položaj. In zdaj ti ljudje po sili zakona izbrisani nimajo pravice terjati svojega denarja, od njih se pa terja denar poplačilo njihovih dolgov, čeprav korporacijsko pravo tega tudi v tistem času ni omogočalo. In to vse je znano zakonodajalcu in to vse je znano sodnemu, pravosodju, sodnemu sistemu. In vsi trmasto molčijo in se izogibajo odgovornosti. In ko smo načeli to vprašanje poprave krivic, sem dobil nekaj telefonskih klicev vprašanj, koliko bo to stalo proračun. Jaz po pravici povem, da me prav malo briga, koliko ga bo to stalo. Naj tisti, ki skrbijo za proračun, to iztirjajo od pravosodja, ki ni opravljala svoje naloge in zakonodajalcev iz tistega časa, ki so sprejeli protiustavni zakon. Namesto, da to plačujejo ljudje, ki so bili nedolžni. Nikoli, nikdar ne bom trdil, da med tistimi, ki so bili izbrisani, ni bilo tudi dosti takih, ki so namenoma povzročali dolgove in jih niso imeli nikoli namena plačati. Ampak, če zaradi negativnega ravnanja 1000 kriminalcev obsodimo enega, ki ni kriv, je to narobe. Tukaj je pa zaradi kriminalnega ravnanja posameznikov bilo obsojeno 1000 drugih, ki niso bili ničesar krivi. Jaz vas prosim, da to zakonodajno iniciativo podprete, tako da lahko državni svet z dvignjeno glavo pove, da smo tisti, ki zastopamo civilno družbo, tudi napram stebrom oblasti, ki brez vsakega kančka sramu svoje napake pometajo pod preprogo in jih ne želijo popraviti. Verjamem, da bo v državnem zboru ostra debata okrog tega vprašanja, okrog tega zakonskega predloga.
Tistim, ki jih tako zelo skrbi proračun, naj povem, da je predlog zakona koncipiran tako, da bo država kar v najmanjšem delu poravnavala svojo škodo. Neprimerljivo manjšem in z neprimerljivo manjšimi posledicami, kot so jih utrpeli nedolžni ljudje ob sprejemanju tako nekakovostne in celo protiustavne zakonodaje. Še enkrat vas prosim, da ta predlog zakona podpremo in da se tem ljudem vrne, če drugega ne, ugled, čim že ne moremo vrniti vsega tistega pomankanja, ki so ga bili deležni za voljo plačevanja nečesa, kar v resnici niso bili dolžni. Hvala lepa. Želi še kdo razpravljati? Ugotavljam, da ne. Ali želi kdo obrazložiti svoj glas? Prav tako ugotavljam, da ne. Na glasovanje dajem predlog zakona o odpravi krivic zaradi izbrisa pravnih oseb iz sodnega registra v obdobju od 23. julija 1999 do 16. novembra 2011, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Glasujemo. Glasovanje je zaključeno. Prisotnih je 35 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 32 državnih svetnic in svetnikov, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je predlagano mnenje državni svet sprejel z 32 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo zaključili 6. točko dnevnega reda in prehajamo na 7. točko dnevnega reda. Predlog sklepa k zaključkom posveta pogoji, ki mora biti zadoščeno za pravičen prehod iz premoga v Šaleški dolini. Program posveta pogoji, ki mora biti zadoščeno za pravičen prehod iz premoga v Šaleški dolini, ste prejeli po elektronski pošti sklicem seje. Zaključke posveta, ki je potekal v petek 7. maja 2021 v dvorani državnega sveta, je obravnavala Komisija za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. Poročilo komisije k zaključkom posveta ste prejeli po elektronski pošti 8. junija 2021. Prav tako ste na isti dan prejeli predlog sklepa državnega sveta k zaključkom posveta. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu sklepa državnega sveta vložite v pisni obliki. Sedaj pa sprašujem, če želi predstavnik oziroma poročevalec komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj predstaviti vsebino zaključkov in pojasniti stališče komisije. Vidim, da se je k besedi že prijavil Franjo Naraločnik, državni svetnik. Izvolite, imate besedo, lahko nam predstavite poročilo komisije. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane državne svetnice in svetniki, spoštovani gostje. Kot poročevalec Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj podajam poročilo k zaključkom visokostrokovnega in zelo poučnega ter uspešno izvedenega posveta pogoji, ki mora biti zadoščeno za pravičen prehod iz premoga v Šaleški dolini, ki je potekal v soorganizaciji državnega sveta in skupine holdinga Slovenske elektrarne v dvorani državnega sveta 7. maja 2021. Gradivo, ki ste ga prijeli, smo na pristojni komisiji obravnavali 14. junija in zaključke po svetu tudi soglasno potrdili. Predstavil bi rad najpomembnejše ugotovitve po sveta. Zavedanje o nujnosti tranzicije Slovenije v brezoglično družbo je neizogibno, zato se je s sprejetim nacionalnim energetskim in podnebnim načrtom Slovenija zavezala k postopnemu opuščanju rabe premoga v energetske namene pred letom 2050. Za prestrukturirani in razvojni prehod premogovnih regij je treba pripraviti dolgoročno nacionalno strategijo o izstopu iz premoga in prestrukturiranje premogovnih regij v skladu z načelom pravičnega prehoda. Z opuščanjem rabe fosilnih goriv bo treba slednje nadomestiti z drugimi viri energije. V mnogih sektorjih jih bo nadomestila električna energija. Trenutne prognoze kažejo, da se bo poraba električne energije v končni rabi energije v Sloveniji do leta 2050 povečala za okrog 50%. To predstavlja velik izziv tudi za slovensko elektrogospodarstvo. Projekcije bilance električne energije kažejo, da bo uvozna odvisnost v letu 2021 v povprečju 11%,
v scenariju možnega prenehanja obratovanja TEŠ do konca 2021, se v letu 2022 uvozna odvisnost poveča na 34%. V gospodarstvu pričakuje določitev take letnice, ki bo omogočila izvedbo vseh potrebnih aktivnosti za izstop iz premoga, vključno z odločitvijo o nadomestnih proizvodnih kapacitetah električne energije, vlaganjih v električno omrežje in drugih pomembnih rešitvah za elektroenergetsko preobrazbo naše države. Čeprav so predlogi glede letnice predčasnega izstopa iz premoga različni, pa obstaja zavedanje, da mora politika pri določitvi letnice izstopa iz premoga upoštevati različne narodno-gospodarske, tehnične, socialne in okoljske vidike ter zagotoviti izvedbo vseh potrebnih aktivnosti za energetsko preobrazbo države v luči podnebnih sprememb, ki bo pravična za vse državljane in ne bo povzročila energetske revščine. Ključno je, da se pripravijo terminski plani s ključnimi mejniki, kdo je odgovoren za te mejnike in kaj storiti, če mejniki ne bodo doseženi. Slovenija lahko iz sklada za pravični prehod za gospodarsko prestrukturiranje obeh premogovnih regij počrpa 235 milijonov evrov. Potrebna sredstva za prestrukturiranje in pravičen prehod Savinsko-Šaleške regije bistveno presegajo sredstva iz sklada za pravični prehod, zato je potrebno za te namene zagotoviti nujno tudi druge javne vire financiranja. Šaleška dolina je v preteklih desetletjih plačala ogromen ekološki in socialni davek, ko je zagotavljala varno, zanesljivo in poceni proizvodnjo električne energije. Nepravično bi bilo, da bi morali breme prestrukturirane industrije, ki služi celotni Sloveniji, zaradi politike globalnega onesnaževanja nositi samo zaposleni v premogovništvu in Savinsko-Šaleški regiji. Zato lokalno okolje pričakuje čim prejšnji odgovor, kdo bo po prenehanju izkopavanja premoga poskrbel za sanacijo greznin in za vzdrževanje področja sanacije greznin med Velenjskim in Šoštanjskim jezerom, ter kdo bo zagotovil sredstva za tovrstna sanacijska dela. Lokalno okolje in socialni partneri zahtevajo pravičen prehod, ki bo zagotovil nova delovna mesta z enakim socialnim statusom, kot ga imajo zaposleni v premogovniku Velenje in Teša, ki bodo zaradi predčasnega izstopa iz premoga ostali brez zaposlitve. V nadaljevanju povzemam tudi zaključke delovnega posveta, ki nagovarjajo vlado Republike Slovenije, da zaključke prouči in pripravi ustrezno zakonodajo ter druge ukrepe za pravičen prehod iz premoga v Šaleški dolini. Med državo, lokalnimi skupnostmi, socialnimi partnerji, gospodarstvom in tudi nevladnimi organizacijami je potreben družbeni dogovor o tranziciji Savinsko-Šaleške regije, ki mora hkrati nasloviti gospodarski, okoljski in socialno pravičen vidik njene energetske preobrazbe in prestrukturiranja. Vlada naj v sodelovanju s pristojnimi deležniki čim prej pristopi k pripravi zakona o postopnem zapiranju premogovnika Velenje in zakona o prestrukturiranju Savinsko-Šaleške regije. Zakonodaja mora opredeliti natančen časovni načrt, potreben obseg sredstev in finančne vire za postopno zapiranje premogovnika Velenje in prestrukturiranje regije, okoljsko sanacijo in zagotavljanje socialne varnosti zaposlenih v premogovniku Velenje in TEŠ. Vlada naj ustanovi posebno delovno skupino, ki bo nadzirala celoten proces prestrukturiranja, realizacijo zastavljenih ciljev in implementacijo ukrepov. Odločitev o letnici prenehanja izkopavanja premoga in s tem povezane proizvodnje električne energije TEŠ mora biti premišljena in sprejeta na podlagi proučitve vseh narodno-gospodarskih, tehničnih, socialnih in okoljskih vidikov, ter mora omogočiti pravočasno in sistematično pripravo na pravičen prehod oziroma izstop iz premoga. Odločitve o postopnem zapiranju in prestrukturiranju Savinsko-Šaleške regije je treba pripravljati tudi na podlagi preteklih izkušenj pri zapiranju rudnika Trbovlje-Hrastnik in razvojnem prestrukturiranju Zasavja in pri tem slediti najboljšim praksam. Ohranjanje energetske lokacije v Šaleški dolini je ključnega pomena, saj na lokaciji obstaja ustrezna infrastruktura za upravljanje energetskih dejavnosti proizvodnje energije iz različnih virov. Do zaprtja premogovnika je treba poiskati tudi rešitev za alternativno ogrevanje Šaleške doline.
Prouči naj se predlog za ustanovitev tako imenovanega sklada za pravični prehod zaradi predčasnega izhoda iz premoga v Savinjsko-Šaleški regiji. Vir sredstev je lahko podnebni sklad ali tudi integralni proračun. Ugašanje premogovništva neposredno učinkuje na več kot 10.000 delovnih mest v Savinjsko-Šaleški regiji, zaradi česar je še toliko pomembneje sistematično, postopno in dovolj dolgo časovno obdobje za prestrukturiranje. Noben delavec, posredno ali neposredno povezan s pridobivanjem premoga, ne bi smel ostati brez dela. Zavedajoč se ekološkega in socialnega davka, ki ga je za razvoj naše družbe žrtvovala Šaleška dolina, in naše moralne zaveze, ki ob prestrukturiranju regije nastaja, pozivam svetnice in svetnike k podpori predloženega sklepa. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Franju Naročniku za predstavitev poročila Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. Sedaj pa odpiram razpravo za predstavnike interesnih skupin. Želite razpravljati o zaključkih posveta? Prijavljenih razprave ni, zato je odpiram za državne svetnice in svetnike. Državni svetnik, dr. Matjaž Gams, izvolite, imate besedo. Hvala za besedo. To tematiko smo nekajkrat obravnavali, ne, in je nesporno, da je treba iz teh fosilnih goriv pač na druge vire, energija, jedrsko, električno in tako naprej. Ampak po drugi strani je pa treba to početi s pametjo in nekako s pametnim tempom. Če se gre na hitro, v radikalne spremembe, je to predrago. Se pravi, tu ni nobenega dvoma, da mora ti šest žal še vrsto let obratovati, ker je to moderna, draga naložba in je, so druge starejše termoelektrarne, ki jih je treba najprej nekako straniti. Ne. Seveda je pa treba postopek korektno speljati. Bi pomenil še nekaj drugega, zato ker se o tem premalo govori. Ne. O te šest smo že govorili in je povzročil kar nemalo hude krvi, ampak celotna zgodba je pa zelo preprosta. Te šest je bil preplačan za 500 do 600 milijonov. In to je že taka velika številka, zaradi katere se tle pač večkrat pojavim. Ne. Zato ker za Slovenijo so te številke grozljive. Za teh 500-600 milijonov, to vemo, ker je taka podobna termoelektrarna v tujini, pač druge v Evropi stane toliko manj. Ne? Kako je to mogoče? Vedno smo se spraševali, odgovora nismo dobili, recimo tisti, ki se štejemo za kritične intelektualce, strokovnjake, inženirje, ampak zdaj se je pa izkazalo, da je polovica te vsote izvajalec, ne, se pravi, prej bi Armstrong, potem je to z eno ameriško firmo, ampak skratka tisti izvajalec je vrnil nazaj približno polovico te vsote, tam nekih 250-260 milijonov, je vrnil nazaj. In človek bi rekel, aha, 250 milijonov so proizvajalci vrnili nazaj, to sigurno niso dali z lahkoto, ne. Zakaj pa bi nek podjetje toliko denarja vrnilo? Ampak potem se ni zgodilo pa nič. Ni bilo nobene debate, ne v levih, ne v desnih medijih, ne, niti ne vem, če je bilo kaj v državnem zboru ali pa državnem svetu, a jaz mislim, da je to neodgovorno. Take velike številke, se pravi tistih 500 preplačanih milijonov, ki smo je potem vseeno pol dobili nazaj, pol pa ne, zakaj bo ta denar namenjen? In če pogledate tiste teorije zarot, pa kaj se govori po hodnikih, je bil ta denar menda, bojda, ne vem, tako, edino, kar sem najdel na spletu, je bilo to zmenjeno z nekimi elitami, da bojo tiste denar pospravile za svoje namene. To je slišati teorije zarota. Ne? In menim, da je dolžnost državnega sveta, da take stvari skuša razkriti in sporočiti javnosti. To, da se take velike številke dogajajo, in nihče nič ne ve, nihče nič ne piše, nihče nič ne razlaga. Jaz mislim, da to ni primerno ni razviti civilizirani državi. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku, dr. Matjažu Gamsu. Želijo o zaključkih posveta razpravljati še kdo? Ugotavljam, da ne. Sprašujem pa državnega svetnika Franja Naročnika, če želi še kaj dodati k poročilu. Da, izvolite, da državni svetnik Naročnik. Najlepša hvala. Hvala tudi prispevku gospoda kolega Gamsa k tej tematiki. Čeprav želel sem že v svojem poročilu nekako navesti bolj socialni vidik opuščanja premoga v Šaleški dolini,
zagotovo pa ostaja na strokovni eliti, ki je opravljala investicijo Teša, naloga podrobne obrazložitve te investicije. Hvala. Zahvaljujem se poročevalcu Komisije za lokalno samoupravo in regionalni razvoj, državnemu svetniku Franju Naraločniku. S tem je razprava izčrpana. Prešli bomo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Da. Državni svetnik Branko Tomažič, izvolite. 2 minuti. Hvala, predsednik. Sem se mislil javiti razprave, vendar dve misli. Ne? Če smo leta nazaj pri investiciji T6 poslušali že opozorila, da bo treba brezoglična družba, da bomo sprejemali določene normative v Evropi. In kako je to isto okolje, to investicijo zagovarjalo in hotelo to investicijo, danes to isto okolje zahteva preobrazbo ter vso škodo, ki ima Šaleška dolina, da bi nekako ponovno velike sredstva namenili za rudarje, za delovna mesta, ki bodo iz tega se izgubile in za vse to naravo, ki je tudi s tem prizadeta. Sprašujem se, kdo bo odgovarjal za investicijo, kot je gospod vam že rekel, takrat, ko je so bleže opozorila, pa smo trmasto šli v ta prostor. Danes se bojim, da kar nekateri isti ljudje pa že kontra o tej stvari diskutirajo. Se strinjam, da je treba pomagati, se strinjam, da moramo imeti naprej, vendar je treba tudi še enkrat pogledati nazaj, zakaj do tega prišlo in kakšne konsekvence do tega sprejeti. Se bom pa vzdržal. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Branku Tomažiču. Želi še kdo obrazložiti svoj glas? Ugotavljam, da ne. Prešli bomo na glasovanje. Na glasovanje dajem predlog sklepa državnega sveta k zaključkom posveta pogoji, ki mora biti zadoščeno za pravičen prehod iz premoga v Šaleški dolini, kot ste ga prejeli po elektronski pošti. Glasujemo. Prisotnih 31 državnih svetnic in svetnikov, za je glasovalo 20, proti ni glasoval nihče. Ugotavljam, da je predlagani sklep državni svet sprejel z 20 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo zaključili 7. točko dnevnega reda in ker smo izčrpali vse točke na dnevnem redu, zaključujem 41. sejo državnega sveta. Vsem skupaj se vam lepo zahvaljujem za sodelovanje na seji. Želim vam prijetno nadaljevanje dneva in samo še kratko obvestilo. Naslednja redna seja državnega sveta bo v skladu s terminskim programom dela za leto 2021 v sredo 7. julija 2021. Seja je bila zaključena ob 16:05. Tistim, ki ste se pripeljali iz drugih krajev, želim srečno pot domov. Tistim, ki ste pa nadaljavo, pa prijeten zaključek dneva. Srečno sem skupaj in ostanite zdravi. Nasvidenje.